Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, drage novinarke, novinarji, cenjeni poročevalci, lep pozdrav še na zadnji letošnji seji, zadnji seji v letu 2021. Prihajamo v zadnjo naše skupno leto, tudi po mandatu leto 2022, ko bodo na vrsti kar vse štiri volitve, kar se pač ne prej državnega zbora, predsednika, lokalne volitve in pa volitve v državni svet, teda drugo leto bo tudi na tem področju pestro, verjetno bo pestro tudi po sprejemu našega proračuna, ki ga bomo, upam, danes potrdili, še to zadnje leto, tako da bi najprej prosil, da z pritiskom na gumb potrdite svojo prisotnost. Upravičil se je doktor Pungartnik, podžupan, bo malenko zamudil na sejo, ostali pa mislim, da bi mogli biti prisotni. Petindvajset skupnih nas je prisotnih, to pomeni, da smo sklepčni. Lahko nadaljujemo in bi najprej dal v pregled zapisnik 28. redne seje. Bi rad na zapisano kdorkoli kaj razpravljal, popravljal. Gospod Potočnik, prosim. Gospod župan, hvala za besedo. Spoštovane svetnice in svetniki, vsi ostali v dvorani, lep pozdrav. Na prejšnji seji sem jasno, glasno in nedvoumno povedal, da je župan z odločitvijo uveljavitvi predkupne pravice za kmetijsko zemljišče na Legnu ravnal nezakonito in zlorabil svoja pooblastila. To sem dejal na prejšnji seji. Jaz vem, da na sami seji je težko obširno odgovarjati in se poglabljati nekatere dejstva, ampak v pismenem odgovoru je pa to nujno potrebno. In kakšen je bil pisen odgovor? Citiram. Da je možnost, da občina omakne uveljavljanje predkupne pravice za kmetijsko zemljišče in da boste občana povabili na razgovor, da vidite, kakšne so njegove namere. Župana, mislim, občana, kmeta, ki je legalno, legitimno kandidiral za nakup zemljišča, na katerem je možno samo kmetovati po naših občinskih prostorskih aktih, bote vi zdaj klicali in ga spraševali, kakšne so njegove namere. Prostite, s tem se bo strinil tudi gospod kolega Boris, da to sodi pa res neke druge čase. Pričakoval sem, ker pričakujem, da nascenite svetnike in svetnice, da bo odgovor korekten, strokoven in prav tako nedvoum. Pričakoval sem, da boste rekli ne. Nisem kršil, nisem zlorabil pooblastil zaradi člena tega in tega, zaradi odloka tega in tega. Ne. Pričakoval sem tudi, da boste rekli ja, naredili smo napako. To je napaka na vseh in že jo popravljamo in se bomo upravičili oškodovanim. Ne. Nobenega takšnega odgovora ni bilo. Poglejte, zdaj pri vsakem pravnem poslu vabiti nekoga pa ga vpraševati, kakšen je njegov namen, to je res skregano vsako zdravo pametjo. Ampak takrat, ko bi pa morali to narediti, pa tega nisem zasledil nikjer. V neposrednji naši bližini raste črna gradnja, največja ever, se pravi, največja v zgodovini Slovenjgradca do sedaj. Pa nisem slišal. Nisem videl. Za pobude in vprašanje, to ni tema zapisnika, ker zapisniku piše korektno to, kar ste rekli. In to ni tema na zapisnik, verjetno je na odgovor. Pa nisem slišal in uvidel, da bi povabili dotičnega, kogarkoli, se jaz niti ne vem, kdo je to, na zagovor. In da zaključim. Mi vsi, ki tukaj sedimo, svetnice in svetniki, imamo ta privilegij, ker so nam ta privilegij dali občani in občanke.
In zahtevam, da se posluje korektno, transparentno, ker za to odgovarjamo tudi mi in tudi jaz sam. Hvala lepa. Jaz bi sem vprašal, kako spremembo zapisnika bi želeli, da napišemo? Na vsebino zapisnika smo se dal Želel bi, da nas ne podcenjujete in na konkretno vprašanje odgovorite konkretno in eksaktno. Ne pa, da boste... Ne, sprašujem na vsebino zapisnika, gledamo zapisnik, ja, redne seje, kaj je bilo narobe zapisanega v zapisniku. V zapisnik gre za splošen princip pisanja zapisnikov, da so nedosledni, da ne govorijo o dejstvih in da se ne potrudite, da bi nam predočili dejstva in jih tudi napisali. Hvala. V redu, Tatjana je slišala, da piše nedosledne zapisnike, se je potrudila, bomo pa odgovor vam predočili med pobude in vprašanja. Samo malo. Niti z eno besedo ali mislijo, nisem mislil Tatjane. Vendar le podpišete zapisnike oziroma to, kaj se dogaja v župan. Pravite, da je nekorekten zapisnik, sem zaradi tega sem rekel, da ni zapisano to, kar ste rekli. Kar se tiče pa odgovora, bomo pa verjetno lahko tudi podali pri pobudah in vprašanjih. Še ima kdo na samo vsebino zapisnika, karkoli za dodati? Nima, potem bi vas prosil za potrditev. Od 23 prisotnih 19 za, zapisnik za to vsebino je potrjen. Za današnjo sejo pa predlagam naslednji dnevni red. In sicer po točki številko 1, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2021, tako imenovani drugi rebalans. Pod točko 2, predlog dokumentov identifikacije investicijskih projektov. Pod točko 3, predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022. Pod točko 4, seznanitev s poslovnim načrtom javnega podjetja Komunala Slovenj Gradec d.o.o. za leto 2022 in z elaboratom oblikovanja ocene izvajanja storitev javne službe. Pod točko 5, poročilo o delu nadzornega odbora mestne občine v leto 2021. Pod točko 6, predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu turističnega naselja Sonce. Pod točko 7, osnutek odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del območja DO02 je ranku mestni občini Slovenj Gradec. Pod točko 8, osnutek odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del območja ST08 Stari trg v mestni občini Slovenj Gradec. Oba dva predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. Pod točko 9, osnutek odloka o občinskih taksah v mestni občini Slovenj Gradec. Pod točko 10, predlog komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Pod točko 11, pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Ter pod točko 12, ki je za javnost izključena, pa še premožensko pravne zadeve. Ima na vsebino predlaganega dnevnega reda kdo kakšno pripombo želijo dopolnitev, spremembo. Če ni, prosim za potrditev. Od 23 prisotnih, 20 za ta dnevni red bomo nadaljevali. Gremo na točko številka 1. Drugi rebalans, torej predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2021, pa bi kar prosil gospoda Sagmajstra, vodi oddelka za negospodarske dejavnosti, proračun in splošne zadeve, da nam predstavi vsebino predloga drugega rebalansa. Hvala za besedo, gospod župan, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lep pozdrav. Takole, zdaj pa res zaključujemo leto 2021 z predlogom drugega rebalansa proračuna, ki je v primerjavi z osnutkom doživel nekaj sprememb. Z 320.599 evrov se povečujejo prihodki,
in za enak znesek se povečujejo tudi odhodki. Namreč kar nekaj stvari se je zgodilo v tem mesnem obdobju. Glede na to, da postavk, ki se spreminjajo, ni veliko, bi navedel kar vse. Projekt trajnostne mobilnosti v mestnem jedru, torej ulice okrog glavnega trga, se zmanjšujejo za 20 tisoč evrov na skupaj 33 tisoč evrov. Investicija se je šele pričela izvajati in dejansko v prve večje obveznosti nastale v prihodnem letu. Dve investicije na področju komunalno-cestnega gospodarstva se spreminjata in sicer se cesta Škof-Anželak povečuje za 20 tisoč evrov, to pa zato, ker smo investicijo letos izvedli do konca. Prvotni načrt je bil, da se zgornji ustroj, torej asfalt, položi prihodnje leto. Investicija se bo v celoti zaključila letos, zato zagotavljamo dodatno sredstvo v višini 20 tisoč evrov. Obratno pa je s cesto Vodenik Čuješ, prva faza, ki se bo pa v celoti izvedlo v prihodnem letu, zato to postavko v bistvu zmanjšujemo na nič tem letu, v prihodnem letu pa jo povečujemo na ustrezno vrednost celotne investicije. No in še zadnja ter največja sprememba, Kocerod, Koroški center za ravnanje z odpadki, ta investicija se povečuje kar za 414.599 evrov. Zakaj? Dejstvo je, da je podjetje Kocerod svojim organom upravljanja, skupščini in predvsem svetu ustanoviteljev, ki ga tvorijo vsi župani koroških občin, predložilo sprejem in potrditev seznam investicij. Svet ustanoviteljev je ta seznam potrdil in z tem drugim rebalansom oziroma z predlogom celotni znesek predvidenih investicij v območju Koceroda za leto 2021 vnašamo v proračun. Vendar to proračuna ne obremenjuje zaradi tega, ker bo Kocerod zagotovil tudi vir. Ta vir pa so najemnine. Vemo, da so lastniki, lastnice objektov in premične opreme v Kocerodu zaenkrat še občine, vse koroške občine, ki zato prejemajo najemnino. In dejansko ta vir zaenkrat, če ne izplačajo najemnine, je kumuliran, tako da se bo lahko investicija izvedla brez kakršnikoli likvidnostnih problemov, tako za nas, kot tudi za druge koroške občine. Na ta način bojo v Kocerodu izvedli investicije, z ostalimi spremembami, ki sem jih navedel, pa bomo lahko leto uspešno in čim z realizacijo, čim bližje planu zaključili tudi mi. Hvala lepa. Hvala za to uvodno obrazložitev, pa bi najprej slišali še mnenja odborov. Najprej odbor za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, gospod Pečovnik, predsednik odbora. Hvala za besedo, gospod župan. Vsem skupaj en lep pozdrav. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo se na sestanku seznanili s predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka v proračunu mestne občine Slengraja za leto 2021 rebalans. Člani odbora smo predlog odloka podprli in mestnemu svetu predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Prosim še gospoda Kolarja za mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Spoštovani župan, svetnice in svetniki, člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, smo na svojem sestanku dne 13.12.2021 obravnavali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovengradec za leto 2021, drugi rebalans, in se podrobno seznanili vsemi spremembami, ki so nastale v fazi od osnutka do predloga. Ugotavljali smo, da na področju družbene dejavnosti ni bilo dodatnih sprememb, zato predlog odloka podpiramo in predlagamo mestnemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala. Naprej prosim gospo Urško Štumfl Prevorčič, podpredsednico odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo.
Lepo zdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Člani odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo smo na sestanku obravnavali predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2021. Drugi rebalans. Člani odbora smo predlog odloka podprli in mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga spremje predloženem besedilu. Hvala, gospod Potočnik, mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Tudi naš odbor je obravnaval omenjeni odlok rebalansa, smo ga podprli in mestnemu svetu predlagamo enako. Hvala. Hvala še gospod Cesar. Prosim za mnenje odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino. Lepo zdrav, hvala za besedo. Člani odbora za razvoj turizma, gostinstva, trgovine smo že pri obravnavi osnutka sprejeli sklep, da okolikor na področju turizma ne bo bistvenih sprememb, potrjujemo ta osnutek oziroma danes predlog. Tako da občinskemu svetu predlagamo, da sprejme predloženo besedilo. Hvala. Hvala, pa prosim še gospoda Rigelnika za mnenje odbora za mladinsko vprašanje. Dobar dan tudi z moje strani. Tudi člani odbora za mladinska vprašanja smo na svojem zadnjem sestanku, ko smo obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2021, podprli tudi predlog rebalansa v primeru, če na področju mladinskih dejavnosti ne je bilo nobenih sprememb, ker v obdobju med obravnavo osnutka pa do današnje obravnave predloga drugega rebalansa dejansko ni bilo sprememb na področju mladinskih dejavnosti, predlagamo, da se drugi rebalans proračuna za leto 2021 sprejme. Hvala. Hvala še za zadnjo mnenje odbora. Zdaj ste slišali, kakšne so spremembe, kakšna so mnenja odborov. Bi kdo rad obrazložil svoj glas, glede na to, da kakšnega amandmaja ni bilo vloženega, gre pa za predlog rebalansa. Če ni, bi prosil za glasovanje. Tako 24 prisotnih, pridružil se še en svetnik, gospod Ornik, lepo zdrav, 24 za, torej soglasno potrjeno. Lahko gremo na točko številka 2, to pa so predlogi DIP-ov. Pa bi tudi tu prosil gospoda Sagmajstra za uvodno obrazložitev. Dokumenti identifikacije investicijskih projektov so prva faza v sprejemanju proračuna, so namreč pogoj za to, da se lahko pripravijo načrti razvojnih programov, ki so sestavni del posebnega dela proračuna. DIP-i so dejansko dokumentacija, ki posamezno proračunsko postavko nekoliko podrobneje opredeli. Opredelijo po dinamiki izvedbe, opredeli smisel izvedbe posamezne investicije, saj izvemo, kakšne so posledice, če posamezne investicije ne bi izvedli. Sicer pa ne gre za nič drugega, česar dejansko proračuno ne bi ob pregledu postavk lahko opazili. V lanskem letu je bil sprejet sklep, da mora mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejeti DIP-e, katerih vrednost presega 150 tisoč evrov. No in teh DIP-ov je v našem proračunu 17, pa jih naj navedem. Gre za Center za medgeneracijsko druženje, za investicije v Kocerot, za požarno varnost na prvi osnovni šoli Slovenj Gradec, za menjavo strehe telovadnice na osnovni šoli Šmartno, za zamenjave in nakupe zemljišč, za komunalno ureditev individualne zazidave v ozare SN8, zazidava pod gradom, zazidava Šmartno, zazidava Troblje, gradnja novega bloka, vzdrževanje poslovnih prostorov, vzdrževanje stanovanj, kanalizacija ob ultrafiltraciji Mislinska Dobrava Brda, kanalizacija v MOSG,
razen nenačrtovane obnove, garažne hiše in prostorske dokumentacije. Tu gre dejansko, že iz samih naslovov ste videli, ne, da so to postavke, o katerih smo pravzaprav že govorili prejšnjič, ko sem tudi predstavljal osnutek proračuna in ko smo navajali tiste največje investicije. Poleg tega smo pa priložili tudi 5 dipov, ki nam bojo omogočili v prihodnosti izvedbo investicij. Dipe se pa zdaj sprejema za to, da dejansko fiksiramo datum, od katerega lahko uveljavljamo upravičene stroške. Vkolikor bo prišlo do sofinanciranja države, so mi s tem omogočili, da bomo že tudi projektno dokumentacijo, ki bo potrebna za to, da se bo pripravila, če tak rečem, nekoliko bolj resna projektna dokumentacija od investicijskih programov, torej vse do investicijskih programov, da bomo lahko torej že to projektno dokumentacijo potem uveljavljali kot naš odhodek, naš strošek in za njo prejeli tudi znesek sofinanciranja. Tu pa gre za blok varovanih stanovanj, za Homški park, za obnovo zdravstvenega doma Slovenj Gradec. Tu ne gre za prizidek, o katerem zdaj govorimo, ampak za obnovo, ki se načrtuje v naslednjih letih, gre za obnovo opreme, za revitalizacijo mestnega jedra Slovenj Gradec in za ureditev športnega parka Slovenj Gradec. Vse te investicije se bodo seveda predstavile takrat, ko bo projektna dokumentacija pripravljena. Kot sem že omenil, DIP-i nam zdaj omogočajo to, da začne teči rok, v katerem lahko uveljavljamo morebitne nastale stroške. Hvala lepa. Hvala za uvodno obrazložitev. Glede DIP-ov kot priloga k predlogu proračuna, bi rad na vsebino teh DIP-ov kdo razpravljal. Če ne, predlagam dva sklepa in sicer prvi sklep, da o teh DIP-ih, ki so bili predloženi, glasujemo istočasno, se pravi v paketu, da ne glasujemo vsakem posebej. Se strinjate? Prosim, če potrdite. Od 24 prisotnih 22 za, torej gremo paketu, se pravi mestni svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme dokumente identifikacije investicijskih projektov v višini več kot 150 tisoč evrov in spada k proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022, ki so predloženi v besedilo. Prosim, če glasujete. Tudi ti DIP-i so potrjeni, lahko gremo na naslednjo točko. To pa je predlog odloka o proračunu za leto 2022. Pa še tretjič, prosim, gospoda Sagmajstra. Takole, pa še zadnji korak pri sprejemanju najpomembnejšega dokumenta za prihodnje leto, torej predlog proračuna za leto 2022. V fazi od osnutka pa do predloga se je zgodil kar nekaj sprememb, ki smo jih vključili v ta proračun. Tako se proračun, ki sem ga že zadnjič predstavil kot rekordnega, še povečuje za 1.186.531,62 evrov. Delež investicij se z 60% celotnih odhodkov, o katerem smo govorili zadnjič, povečuje kar na 62,37%. Seveda pa mislim, da je prav, da navedem, zakaj je prišel do tega dodatnega povečanja. Najprej moram seveda poudariti, da se vse te spremembe niso zgodile zelo od 24. novembra, ko ste obravnavali osnutek, torej v treh tednih, pač pa, da govorimo o obdobju takrat, ko je bil proračun, če tako rečemo, zaprta, zaklenjen in je šel v pripravo iz 430 strani debele bukve. To je bilo pa že kar nekaj časa prej. Potem je bilo to gradivo posredovano vam, 12 dni je bilo v javni obravnavi
In torej govorimo kar o nekem daljšem obdobju, mesecu in pol, odkar smo dejansko prišli do tistih številk, ki smo jih zadnjič v osnutku proračuna predstavljali. Jaz bi kar navedel spremembe. Najprej se postavka 2609, center stara komunala, povečuje za 2600 evrov. To v povezavi z sklepom, ki smo ga predlagali v obravnavo pri premoženjsko-pravnih zadevah. Zato več o tem v zadnji točki. Za 150 tisoč evrov se zmanjšuje postavka digitalna Koroška zelena, zdrava in varna. Na tej postavki puščamo 5 tisoč evrov za morebitne administrativne stroške. Tu je šlo za projekt, katerega udeleženke so bile vse koroške občine, nosilka pa občina Ravne na Koroškem. Razpis, ki ga je objavilo ministrstvo in na katerem smo vse koroške občine nameravale sodelovati, je bil dejansko razveljavljen, a naj pričakuje se ponovitev tega razpisa. Tako da se tist neto učinek v našem proračunu seveda ne kaže zdaj v 150 tisoč evrih, ker smo znotraj tega načrtovali skoraj da 130 tisoč evrov sredstev sofinanciran. 20 tisoč evrov je torej res tist izplen, če tako rečem, ki nam povečuje, ki ga lahko razdelimo na druge naloge. Pri postavki 2922 dvig kompetenc in razvoj turistične ponudbe vodilne turistične destinacije Koroška 2020 do 2021 je, moram priznati, ne prišel do napake. Pogodba z RRI-em, z regionalno razvojno agencijo, je za leto 2021 za to področje ugasnila in seveda ne potrebujemo 22.276 evrov, ki smo jih zagotovili v samem osnutku. Postavko ureditev trajnostne mobilnosti v mestnem jedru, torej ulice, povečujemo za 59.329 evrov. Zakaj? Zato, ker smo v mestnem obdobju pridobili tudi najugodnejše ponudbe oziroma ponudbe, katerih najugodnejša znaša pač nekoliko več, kot smo sprva načrtovali. In zdaj zato, da bomo lahko projekt izpeljali, pač to postavko že zdaj povečujemo. Seveda bi jo lahko tudi kasneje s kakšnim rebalansom, ampak mislimo, da je boljše, da imamo sprejet dokument, ki nam omogoča, da se tega projekta lotimo brez nekakšnih, če temu rečemo, papirnatih dolgov, ne, da imamo dejansko zagotovljena sredstva na postavki. Sofinanciranje kmetovanja v mestnem prostoru se povečuje za dodatnih 5 tisoč evrov, s čimer se želi spodbuditi aktivna politika mestne občine Slovenj Gradec pri spodbujanju kmetijstva. Pri investicijah na področju družbenih dejavnosti uvajamo novo postavko, to je postavka prizidek domov starejših Slovenj Gradec, 80 tisoč evrov. Tu gre za projektno dokumentacijo in dejansko pričakujemo, da bomo prejeli sofinanciranje za ta projekt. Projektna dokumentacija se že pridobiva. V bistvu je v teku postopek za pridobitev gradbenega dovoljenja. Pri čemer bi pač povedal, da smo posebno postavko uvedli zato, ker gre za velik znesek. Mi imamo postavko razna projektna dokumentacija za družbene dejavnosti, ampak tam gre, ne vem, do nekega ranga 30 tisoč evrov. Če pa gre res za nekih 80 tisoč evrov, pa mislimo, da je prav, da se to ne izgubi v eni sami postavki, ki pač obsega najrazličnejše projekte, ampak da imamo postavko zase. Pri postavki prizidek Oše Podgore postavko povečujemo za 58.444 evrov, pri čemer ne gre za povečanje vrednosti investicije, pač pa gre samo za prilagoditev k investicijskemu programu. Koliko bo dejansko poraba v letu 2022, je dejansko zdaj še brezpredmetno govoriti, tega še res ne vemo, kakšna bo dinamika izgradnje, vemo, da se bo v letih 2022 in 2023 investicija zgodila, torej sami vložki v posameznih letih bojo pa dejansko znani šele čez nekaj časa. Na področju investicij v komunalno cestno gospodarstvo je teh sprememb kar nekaj.
Nekatere postavke pač povečujemo, kot so naprimer razne nenačrtovane obnove, ki jih povečujemo za 30 tisoč evrov. Na področju komunalno-cestnega gospodarstva namreč tovrstnih nujnih nenačrtovanih posegov največ. Potem posamezne investicije, oziroma posamezne postavke na novo uvajamo, kot je denimo rekonstrukcija ceste Spodnja vas Podgore, kjer zagotavljamo 18 tisoč evrov za pridobitev projektne dokumentacije. Ostale postavke pa dejansko prilagajamo glede na dinamiko izvedbe v letu 2021. Že prej sem govoril o tema, ne, neka investicija se bo v letu 2021 končala v celoti, čeprav sprva tega nismo načrtovali, druga se pa v celoti prenese v leto, torej izvedba se prenese v leto 2022, kot je denimo cesta Vodenik Čuješ, tako da na ta način dejansko zagotovimo izvedbo investicije potem v celoti. Kar se tiče ostalih postavk, se spreminjajo zato, ker se pač izvedba nekoliko zamika. V letu 2021 se ne končuje, pa so investicije končane, pa še ne plačene v celoti, in na ta način pa seveda zagotovimo, da če pride nek račun v hišo v decembru ali pa celo v januarju, da ga lahko plačamo. Če postavke nimamo, oziroma nimamo zadostnih sredstev na postavki, je plačilo nemogoče. Omenil bi še postavko ultrafiltracija, ki se povečuje za 574.777 evrov. Gre za dejstvo, da se je investicija sicer že pričela, da pa se v letu 2021 ne bo plačala v takšnem znesku, kot smo sprva načrtovali. In seveda tudi sredstvo ministrstva v letu 2021 še nismo prejeli. Zato postavko za leto 2022 povečujemo za omenjen znesek, povečujemo pa tudi prihodke strani ministrstva, ki smo jih sprva načrtovali za leto 2021. Za 150 tisoč evrov pa povečujemo tudi postavko kanalizacije v mestni občini Slovenj Gradec, ker v letu 2021 pač ta postavka ne bo izkoriščena v celoti. Za večino omenjenih sprememb je vir prenos sredstev na računu. Če smo mi v letu 2021 neko investicijo načrtovali, za njo načrtovali seveda tudi vir, ker mora biti proračun pokrit, investicija se pa ne izvede ali se ne izvede v celoti, je normalno, da nam ta vir, kolikor je seveda 100% realiziran, ostane. Ostane denar na računu in potem ga lahko v naslednjem letu porabimo za izvedbo investicije. No in na koncu je tu še Kocerod, spet gre za podoben primer, o katerem sem govoril prej, pri čemer bi tu omenil še ne zgolj postavko Koroški center za ravnanje z odpadki 4501, ki se prav tako pokriva v celoti z najemninami za nepremičnine in premično opremo v Kocerodu, pač pa tudi za dokapitalizacijo, ki jo bomo izvedli. Ne samo mi, vse koroške občine bo dejansko opremo vložile v Kocerod kot kapitalski vložek. Na ta način bomo kar precej poenostavili v tem trenutku dosti zakomplicirane permutacije. Jasno je, če je en kamion last 12 občina, ne, potem zelo zanimivo zagotoviti sredstva za bilo kakšnikol popravilo in podobno. To je to, to so spremembe, ki jih najdemo v tem predlogu. Zadolževanje ostaja na z osnutkom predvideni ravni. Tako da, zdaj, če smo prej govorili o skoraj 38 milijonskem proračunu, zdaj govorimo o več kot 39 milijonskem. Hvala lepa. Hvala še za to uvodno obrazložitev. Sprememb med osnutkom in pa predlogom vidimo, da je proračun in pa finančne postavke živa materija, da se tudi pri nas v občinski upravi dogaja iz meseca v mesec in tudi zaradi tega te spremembe, kot pa tudi sam gospod Sagmajster povedal, te spremembe niso nastale v roku 14 dni, ampak nastajale od začetka priprave, nekje oktobra pa vse do danes
in jih kot take tudi vnašamo v ta predlog proračuna za naslednje leto. Zaprosil še tudi mnenja odborov, najprej gospoda Pečevnika za mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javnosti. Hvala za besedo, gospod župan. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo obravnavali predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022. Podrobneje smo se seznanili z vsemi spremembami in dopolnitvami, ki so nastali v fazi od osnutka do predloga. Kot je že ob obravnavi osnutka, smo tudi tokrat izrekli pohvalo, da je proračun pripravljen kvalitetno in pregledno, še posebej pa smo zadovoljni, ker je načrtovano veliko investicij. Zato člani odbora predlog podpiramo in ga mestnemu svetu predlagamo, da ga sprejme. Hvala. Hvala, prosim gospoda Kolarja za mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Ja, spoštovani prisotni, tudi člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti smo obravnavali predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Grad za leto 2022. Prav tako smo se seznanili vsemi spremembami in dodatki, ki so nastali v fazi od osnutka do predloga. Ugotavljali smo, da na področju družbene dejavnosti ni bilo bistvenih sprememb in dopolnitev, razen že prej omenjenega prizidka doma ostarelih. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti predlog proračuna za leto 2022 podpiramo in soglasno predlagamo mestnemu svetu, da ga sprejme. Hvala. Hvala, prosim gospod Urško Štumfl, prevorčit za mnenje odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo. Hvala za besedo. Člani odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo smo na sestanku obravnavali predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022. Seznanili smo se s spremembami, ki so nastale v fazi od osnutka do predloga. Izrazili smo zadovoljstvo, da je v predlogu upoštevan predlog odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo, da se za postavko sofinanciranja kmetovanja ob mestni prostor dodatno zagotovi 5000 evrov. Člani odbora smo predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022 podprli in mestnemu svetu predlagamo, da ga spremlja predloženem besedilu. Hvala. Hvala, prosim gospoda Potočnika za mnenje odbora za urejanje in gospodarjanje s prostorom. Tudi ravno kar imenovani odbor je to obravnaval in predlog sprejel in ga predlaga tudi sprejem mestnemu svetu. Hvala. Hvala, prosim še gospoda Cesarja za mnenje odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino. Hvala za besedo še enkrat. Člani odbora za razvoj turizma, gostinstvo in pa trgovine smo že pri obravnavi osnutka odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022 podprli tudi predlog, vkolikor ne bo bistvenih sprememb na področju turizma in pa seveda tudi na ostalih področjih. Ker sprememb na področju turizma ni, člani odbora mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da se predlog sprejme v predložen besedilo. Hvala. Hvala, pa še prosim gospoda Rigelnika za mnenje odbora za mladinska vprašanja. Hvala za besedo. Tudi odbor za mladinska vprašanja je na prejšnjem sestanku obravnaval osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2022 in ob tem sprejel sklep, da se podpre tudi predlog odloka, vkolikor na področju mladinske dejavnosti do obravnave samega predloga ne bo nobenih sprememb. Ker sprememb na področju mladinske dejavnosti ni, mestnemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da predlog proračuna za leto 2022 sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Tako, da smo več črpali še mnenja odborov. Slišali smo, kaj se spreminja med osnutkom in pa med predlogom. In se sem tudi tule res zahvalil vsem, ki ste kakorkoli pripomogli k temu, da je prišlo do tega dokumenta. Seveda najprej gospodu Sagmajstru in njegovi ekipi, direktorci občinske uprave, celotni mestni občini, obema podžupanoma, vsem predsednikom odborov, članom odborov, predsednikom vaških skupnosti, članom vaških skupnosti, direktorjem javnih zavodov, skratka lahko bi našteval, vsak, kdo je prispeval neki, da smo prišli do tega, bom rekel, zelo dobrega, vse po mojem mnenju, dokumenta, ki nam bo naložil nemalo dela v naslednjem leto, verjamem, da ga bomo pa lahko tudi realizirali tako, kot smo si ga zastavili, predvsem na fazi prihodkov,
predvsem strani državnih institucij, da bodo objavljeni vsi razpisi, katere načrtujemo, da bodo dinamika takšna, da ne bi omogočila likvidnosti našega poslovanja. Če bi rad še kdo izmed vas obrazložil svoj glas, prosim, če se prijavite k razpravi. Gospod Traj, prosim. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Da ne bo zgledalo zgor formalistično, da bomo po odborih potrdili proračun. Ampak obrazložim svoj glas na način, da ponovno sedaj povem, da imamo zgodovinsko visok, zgodovinsko zahteven, zgodovinsko razvojen in zgodovinsko pomemben za našo lokalno skupnost in tudi širše. Da smo do tega prišli, je bilo treba storiti vse to, kar je prej bilo že povedano. In seveda je bilo treba storiti vse to, da smo sledili in to ukomponirali v vse zakonske in druge predpise, v vse pogodbe, ki so sklenjene z različnimi izvajalci, s katerimi danes ni enostavno. Ne? In občina kot investitor sedaj v zgodovinskem obdobju mora zelo, zelo, zelo paziti, kako sodeluje in kako se izvajajo projekti. In to počnemo zelo uspešno, zelo dosledno in mislim, da tudi zelo strogo. In to je prav. Ta proračun je zame in za tudi našo skupnost velik dosežek in zaradi tega tudi sam izrekam pohvalo ne zgolj strokovnjakom, ki so kar nekaj časa prebili, da so vse to spravili v tak dokument, pač pa tudi vsem tukaj prisotnim, tistim, ki delajo tudi v mestnih in vaških skupnosti, tisti, ki sodelujejo v javnih zavodih in skrbijo za njihovo funkcionalnost in visok nivo standardov in kvalitete, in mislim, da je to uspeh vseh naših občank in občanov. Zato še enkrat, tak proračun z veseljem podprem in tak proračun z veseljem sprejemam. Hvala. Hvala lepa. Naprej prosim, gospod Trigelnik. Še enkrat hvala za besedo. Tako je gospod Raj povedal, predlagam proračun za leto 2022 je res zgodovinsko rekordno, verjetno tudi z vidika najmanj srednjeročne prihodnosti. Svojim predhodnikom se tako v celoti strinjamo tudi svetniki Slovenjgraške liste za mesto in podeželje, zato ga bomo tudi z veseljem podprli. Upamo pa, da bomo lahko vsi skupaj ob zaključku leta 2022 ugotavljali tudi, da je bila realizacija tega našega bogatega proračuna v pretežnem delu uspešno zaključena, kajti čas res ni naklonjen tem vsem investicijam, ki jih imamo zdaj v naši občini. Hvala. Hvala lepa. Pa naprej še gospod Smolak. Ja, hvala za besedo. Darko, tu se je, mislim, da nekaj zareklo, ko je govoril, je rekel, da je skoraj 39 milijonov, skoraj 38 milijonov je. Tako da je milijon po podatkih iz proračuna je manj. Jaz sem na vseh odborih tudi upozoril, da zato, da je lahko realiziramo tak proračun, se moramo tudi zadolžiti. To je 4,8 milijona je tule zadolžitve, to je, če preračunamo, celo 13% tega proračuna. Ampak to je normalno, da se to v takem investicijskem ciklusu tudi zgodi. Jaz verjamem, da bo občinska uprava v največji meri racionalno porablja ta sredstva, pa da bo tako, ko je treba, realizirano in da bodo vse investicije tudi lepo zapeljane. Če bo pa slučajno na kakšni postavki kaj ostalo, pa ni treba, da se kar porabi, ampak boljš, da prihranimo za kako naslednjo leto, ker v naslednjih letih pa ne bo toliko možnosti zadolževanja. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Sagmajster, še dvigno roko za obrazložitev, prosim.
Takle, pri taki višini proračuna bi skoraj lahko rekli 1 milijon gora pa dole. Ampak bi vsem rad pojasnil, zakaj je 39 milijonov. Namreč proračun sestavljajo 3 bilance, ene imamo prihodke in odhodke. Tam ta je težka na strani odhodkov 37 milijonov 739 tisoč evrov. Potem imamo bilanco, ki vključuje morebitna posojila oziroma vložke v naše zavode in vložek v Kocerot v višini 176 tisoč evrov, pa bilanco C, ki na strani prihodkov vključuje, torej prejemkov vključuje najeto posojilo, na strani odlivov pa vključuje odplačila glavnic 1,120 tisoč evrov. Če zdaj dejansko vse skupaj seštejemo, prijemo do tistega zneska, ki ga moramo zagotoviti, zato da bomo zadeve speljali. To pa je skupaj 39 milijonov 36 tisoč 125,71 evra. Hvala še za to dodatno obrazložitev. Torej, 39 milijonov je težak naš proračun, res pa je, da odplačujemo še dolg iz preteklih let. Če ni več nobenega prijavljenega k obrazložitvi glasov, bi vas prosil, da glasujete o predlagani vsebini predloga proračuna, se pravi, predlagam sklep, mestni svet Mestne občine Slovenjgradec sprejme predlog odloka o proračunu Mestne občine Slovenjgradec za leto 2022 v predloženem besedilu, skupaj z naslednjimi prilogami, ki so predloženi kadrovski načrt za leto 2022 Mestne občine Slovenjgradec in skupnega organa Koroške in pa letnega načrta pridobivanja in razpolaganja stvarnim premoženjem Mestne občine Slovenjgradec, torej tudi za leto 2022. Kdo je za? Od 24 prisotnih, 23 za, eden ni glasoval. Hvala lepa, lahko rečem, da skoraj soglasno eden ni glasoval. Je potrjen naš proračun in hvala za podporo, hvala za zaupanje, zdaj pa na nas, da zavihamo rokave, seveda tudi na vas, da zavihamo vsi skup rokave in da ga realiziramo, tako smo tudi skozi obrazložitve glasov ugotavljali. Pa mislim, da si lahko zaploskamo. Hvala, pa gremo naprej. Med nami tudi pozdravljam direktorja komunale, gospoda Dvorjaka, pa bi prosil, da nas pri točki 4 seznani s poslovnim načrtom javnega podjetja komunala za leto 2022 in pa z elaboratom oblikovanja cen za izvajanje storitev javne službe. Gospod direktor, beseda vaša. Hvala lepa za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem prisotnim. Letošnji poslovni načrt nas tudi nekako zaznamuje. Kot tule glavne poudarke, je ena vesela zgodba, da smo zagnali tole investicijo na lesno biomaso, s tem bomo v naslednjem letu dosegli 100% proizvodnjo toplote iz obnovljivih virov, skupaj z SPTE-jem. Še večje veselje pa nam je, da smo nekako ostali približno na takih cenah toplote kot do sedaj. Če bi se ogrevali še naprej s plinom, bi bila cena, zdaj je približno 55 evrov, krepko čez 80 evrov, variabilnem delu govorim, tako da zato sem to izpostavil. Seveda tudi smo upali, da bo tale epidemija oziroma ta virus šel stran, pa še tudi s tem moramo živeti, mi moramo posebno paziti, da ga ne dobimo v naše skupine, ker dejavnosti mora potekati 24/7, 365, ne morem se dovoliti, da bi neka skupina strokovnjakov za vzdrževanje bila okužena in bi pač bile motnje mogoče v nekem procesu. Zato tudi mogoče to tudi v teh podarkih si izpostavljam. Ta predlog oziroma plan je sprejel nadzorni svet na 18. seji 25.11.2021. Tule so navedeni cilji podjetja, seveda zadovoljstvo uporabnikov s kvalitetnimi storitvami. Smo hitri pri reklamacijah, to smo trudili naprej. Vlaganje na novih tehnoloških kvalitetnih vozil in seveda tudi tale družbena odgovornost in trajnostni razvoj podjetja je tudi politika, ki jo peljamo
peljemo naprej. Planska izhodišča, ta izhodišča kot vsako leto delamo na podlagi predvidenih rezultatih v letošnjem letu. Ob realizirali bomo plan ob planiranih količinah, pa seveda, da ne bo kakšnih, bi rekel, več del zaradi neljubih snežnih razmer, snežnih oziroma vremenskih razmer, smo na sneg, ker je zdaj zima, in ker tudi te lahko vplivajo na naše poslovanje, predvsem na enoti komunalne storitve. Če malo se sprehodim po naših enotah, komunalna oskrba, veselimo se te izgradnje ultrafiltracije, ki se bo začela v naslednjem letu in bo nam pomagala za boljše upravljanje z vodovodnim sistemom. Izpostavil bi še tole menjavo vodomero, ki jo zaključimo naslednje leto, tako da bomo približno 20% že imeli daljinsko očitavanje vodomer, porabe pitne vode. Seveda želimo se pa tudi, da se ta obnova vodovodnega omrežja, ki še, za katero že imamo gradbeno dovoljenje, se tudi čim prej nadaljuje. Pa letošnje leto že zaznamo povečano porabo pitne vode, prav tako je pričakujemo naslednje leto, se vidimo, gradijo se te stanovanjski objekti in to se poraba avtomatsko poveča in na komunalni vodoskrbi in na odvajanju odpadnih voda. Odvajanje čiščenje odpadne vode, seveda poleg teh normalnih vzdrževalnih del, ki so tu navedena, se trudimo iskati rešitev za zmanjšanje odpadnega blata. To imamo zdaj v projektu oziroma v postopku dve rešitvi. Prva je aerobna stabilizacija blata, kar bi pomenilo, da bi lahko do 35% zmanjšali blato na izvoru. Druga tista zgodba, ki pa se tudi načrtuje, pa je to, da se to blato, ki ga bi bilo manj, predela v gradbeni kompozit v smislu krožnega gospodarstva. Jaz upam, da bojo ti dve obe zgodbi realizirane in bi lahko tudi potem, če bo to realiziran, tudi imeli vpliv na sami položnici občana pri čiščenju odpadne vode. Pa tudi to nadaljujemo aktivnosti vezi z gradnje malih komunalnih čistilnih naprav. Na odlagališče pri odlaganju, mislim, ravnanje z odpadki ali pa ostaje nam samo odlagališče odpadkov, tega zdržujemo skladno z OVD-jem, financirano je pa iz proračunov obe dveh občin. Nadalje komunalna energetika, to je ta zgodba, ki smo že uvodoma izpostavili, a ne. Smo, bi rekel, zadeli s to investicijo, nekako smo, moram reči, nismo planirali, nihče ni planiral, da se bo na nivoju energije dogajale take zadeve. Držijo se energente, elektrika, plin, faktori so večkrat, tako da mislim, da je plata kotlovnica res pravi čas s tem, da moramo vedeti, da tudi to je trajnostna naložba. Vsi strmimo za lastni energent, vemo, kaj se daj dogaja na rusko-ukrajinski meji, lahko tudi Ukrajina kaj pripre in res smo lahko res zadovoljni s tem objektom. Seveda, zdaj, kar se tiče tega toplovoda, naslednje leto moramo pristopimo k izdelavi projekta za obnovo toplovodnega omrežja. V letu 2023 pa treba to tudi pristopiti k realizaciji, tako da tudi zmanjšamo izgube. Na nekaterih delih je pa tudi že se opaža povečanje defektov, ker to so kovinske cevi, a ne, in pride do prerevenja lehteh. Seveda, ta zemeljski plin je cena raste, mi smo ga večinoma zakupili, malo nekaj še ga. Smo zdaj po teh cenah večjih, tako da tudi zvišala so malo prodajna cena zemeljskega plina, vendar, kolikor ocenujemo, bo ta cena tudi konkurenčna napram ostalim dobaviteljem. Pri stanovanjski dejavnosti načrtujemo 6 investicij energetsko obnovo, ocenjena vrednost je 660 tisoč evrov. Zdaj stroški se tudi na tem segmentu višajo, predvsem to so stroški dela, tako da smo planirali povišanje cene upravljanja za pol evra mesečno. Zadnje povišanje je bilo leta 2017. Kljub temu povišanju smo med najcenejšimi v državi. Pa še bi to izpostavil, da mi ne zaračunavamo nobenih dodatnih stroškov, vsi zaračunavajo recimo dodatni strošek evro za vodenje rezervnega sklada in kup nekih dodatnih stroškov za
neke izpise zapisnikov in razne take stroške. Mi teh dodatnih stroškov do naših uporabnikov ne zaračunavamo. Seveda cilj je, da ostanemo zaupanje vreden upravnik. Potem tu so komunalne storitve, to nimamo kaj veliko dodati. Pač plan prihodkov temelji na občinskih planih. Nekako se trudimo, da izvajamo te storitve res za zadovoljstvo občanov, še posebej kaj zimske razmere. Včasih nam ne uspe prvi ali pa drugi dan čisto vse poščistiti, vendar se trudimo, da po nekem doglednem času uredimo zadeve, da so primerne. Za vzdrževanje gozdnih cest imamo sklenjeno tripartitno pogodbo z občinami. Kar se tiče GVS vzdrževanja in servis, tu zdaj te investicije, kot so že prej omenjene, ker se neke, predvsem na področju komunalne infrastrukture, se prenaša tudi v naslednjem letu. Začele so se letošnje lete, tu smo tudi mi zelo prisotni, tako da računamo, da bo ta enota imela tudi naslednje leto polno dela, kar je tudi čisto razumljivo v takem proračunu, kot je v letu 2022. Potem seveda skozi omrežnino zbiramo tudi najemnino infrastrukture, letošnje leto jo planiramo 650 tisoč, na infrastrukturi, na parkiriščih 81 tisoč, potem tu še okoljska dejatev, tako da skupnih teh sredstev je dobrih slabih 200 tisoč evrov. Druga je amortizacija podjetja. Tu pač je amortizacija, ki zberemo na podlagi lastnih osnovnih sredstev. Teh bo približno slabih 300 tisoč evrov. Izpostavil bi večjo investicijo v specialno vozilo za čiščenje kanalizacije. To gre za finančni leasing, zato sem to je navedeno samo 70 tisoč evrov. To vozilo je, strošek takega vozila je slabih 300 tisoč evrov, zato smo se odločili, da gremo v nakup preko finančnega leasinga. Kar se tiče kadrov, planiramo 84 zaposlenih, da nas bo zdaj trenutno 82, planiramo dve novi zaposlitvi. Skladno s kolektivno pogodbo načrtujemo 5% povečanje plač, skupni strošek plač predstavlja 22%, Planirali smo pa tudi nekaj sredstev, 65 tisoč, za eventualno povišanje plač na deficitarnih poklicih. Pojavlja se namreč, že zdaj težko dobimo kader. Iščemo inštalaterje, iščemo gradbince, razpisov več, štipendije ponujamo, vendar teh kadrov ne dobimo. Zato se mi prav bojimo, da ne bi nam začeli celo te specialisti, bi rekel, na nekih vzdrževalnih področjih odhajati. Zato smo bili prisiljeni, da tudi za ta namen planiramo neki manjši znesek sredstev. Tudi ta dodana vrednost se nam iz leta v leto dviguje, tako da upam, da bomo zasledili čim prej republiško povprečje. Če gledamo številke, planirani prihodki po obračunskih enotah, največje je seveda energetika, potem oskrba, storitve in ostalo, tako da skupaj planiramo 9.819.040 evrov prihodkov. Tule je prikaz po stroškovnih mestih. Ob teh prihodkih, ki sem jih prej omenil, planiramo 9.737.200 evrov stroškov, tako da rezultat 81.840. No, potem pa še drugo poglavje, to je pa uskladitev cen gospodarskih javnih služb. Skladno z metodologijo MEDO, to izvajamo od leta 2014. Prej sem na začetku omenil, če bi ne bilo povečanja električne energije, bi mi cen v mestni občini Slovenj Gradec ne povečali. Tako smo bili pa prisiljeni povečati cene predvsem na čiščenju komunalne in pa daljinske odpadne vode za 5%, ker čistilna naprava je velik porabnik električne energije, seveda tudi na vodovodu je kar nekaj črpališč, tudi tam je povečanje za 2,2%. Ostale storitve ostanejo enake. Predvsem smo lahko tako blažili neko povišanje cen, ko ga kar večinoma drugi delajo, s tem, da se je povečala lansko leto poraba pitne vode, letošnje leto
načrtujemo tudi v naslednjem letu, tako da na recimo, enakih fiksnih stroških pomeni, če več vode prodaš, se ti fiksni stroški na enoto tudi zmanjšajo. Če pogledamo ta, kaj pomeni to za položnico na občana, ne, pomeni pač povišanje v kategoriji občanov, ki jih je največ, to da imajo vse naše storitve, pomeni 69 centov na mesečno položnico, katera znaša po novem 32,27 evra. Sveda, če te cene primerjamo z ostalimi v regiji, pa tudi izven, mislim, da smo mi kar med nižjimi, mestna občina Slovenjgradec, že do občine Mislinja je razlika, ker občina Mislinja recimo ima tako položnico, kot jo ima občan Slovenjgradec 32,27, Mislinja čez ima okrog 42 evrov. Pač Mislinji je manj ljudi, večja infrastruktura, a ne ob enakih fiksnih stroških, kot recimo imamo v Slovenjgradcu, tako da je res, moram reči, da imamo kar dobre cene v smislu povišin, da so nizke, a ne napravo ostali komunalni podjetni na Koroškem in tudi to širši okolici. Če pogledamo to primerjavo, to vedno rad pokažem, ker 2014, kot sem prej rekel, je ta metodologija medu se začela uveljavljati ta kalkulacija na omrežnino in storitev. Ne. Vidimo, da smo inflacija 9% od aprila 2014 do novembra 2021 in vidimo, da recimo voda je šla od leta 2014 za 5% gor, ključno za to podražitvijo. Ostale odvajanje odpadnih voda celo so indeksi pod 100. Storitev čiščenja odpadne vode, tu je pa napaka, to bi čiščenje odpadne vode je indeks 120, zato ker to čiščenje smo predvsem lansko leto je bila ta dvig, ker smo odpadno blato mogli vdajati precej višji ceni za nadaljno predelavo, tako da tam 120 indeks je na čiščenje odpadne vode. Omrežnina je pa zadeva, katere nimamo vpliva, ne, to se pač obračuna skladno z amortizacijo in to moramo pa recimo si to tak tolmači, da večja omrežnina zaznavamo s tem, da smo nekaj vložili v komunalno infrastrukturo in pomeni, da je že, da je nekaj vredna in da se lahko neka amortizacija obračunava. To bi jaz skončal, mogoče zaključek si dovolim, da vam pojasnim ta podnaslov, s časom in vodo se vse spreminja, tako da res čistoča vode je najboljši odsev družbe, v kateri živimo. Skupaj poskrbimo, da bodo svoj odsev v njeni čistoči lahko opazovali tudi naši zanamci. To so mislili Leonarda da Vincija. Hvala. Hvala še za ta umetniški vložek na koncu. Hvala za to uvodno obrazložitev, res izčrpno kratko jedrnato, kjer smo se lahko seznanili z predlogom za naprej in res smo lahko veseli, no, da ostajamo bolj ali manj na cenah, kot smo jih nekako vajeni na položnicah. Sploh, če gledamo energente, na kak način se trenutno oblikuje cene, njih bi tudi pri nas bilo najbolj enostavno vse skup dvigniti, pa reči se, to bojo uporabniki plačali, ampak ne. Ne bomo tega naredili in smo pač se organizirali znotraj komunalnega podjetja na način, da bodo energenti ostali bolj kot ne, oziroma položnice ostale bolj kot ne enake, pa tudi ne bo zaradi tega trpela storitev, za kar pa lahko rečem, no, tudi, da smo lahko kar zadovoljni z delom naše komunale, naših strokovnih sodelavcev na komunali, ki se trudijo iz dneva v dan, imamo tudi redne stike, kontakte, seveda pa se tudi za kakršnokoli manjšo napako iskreno opravičujemo, če nastane na terenu in kolikor dobimo klic, poziv, opozorilo, jo poskušamo tudi nemudoma rešiti, tako da hvala vsem zaposlenim. Zdaj pa preden, da dam razpravo, bi še pa prosil gospoda Pečovnika, da nam poda mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolje in gospodarske javne službe. Prosim.
Hvala za besedo. Člani odbora smo se na sestanku seznanili s poslovnim načrtom javnega podjetja Komunala Slovenjgradec d.o.o. za leto 2022 in z elaboratom o oblikovanju cen izvajanja storitev javne službe. Bili smo enotnega mnenja, da je Komunala svojo storitev opravljala kvalitetno ter strokovno in si želimo, da tako ostane tudi naprej. Ugotavljali smo, da se je za gradnjo kotlovnice na lesno biomaso izkazalo za pravilno odločitev. Še posebej v tem trenutku, ko so cene energentov, ki jih potrebujemo iz uvoza, zelo visoke. Veselimo se, da zaradi tega ni potrebno povišovati cen za končnega uporabnika. Hkrati pa je pripravila odločitev tudi ob dejstvu, kar se za gorivo uporablja lesna biomasa, kar je skladno z zakonom o spodbujanju rabe obnovljivih virov. Člani odbora smo podprli vse pomembne cilje podjetja v letu 2022, kot so izgradnja čistilne naprave za ultrafiltracijo, gradnja manjkajočih vodovodov, v aglomeraciji obnova toplovodnega omrežja, pridelava odpadnega blata in čiščenja čistilne naprave in gradnje malih komunalnih čistilnih naprav izven aglomeracije. Da te bodo izboljšale pogoje za zagotavljanje kvalitetne oskrbe in so tudi okoljsko naravnani. Ne glede na to pa smo izpostavili, da pridelava odpadnega blata in čistilne naprave ne sme imeti vpliva na okolje. Hvala. Hvala. To je bilo še mnenje odbora, da podpiram razpravo. Bi rad kdo kaj pokomentiral poročilo, pripravljeno elaborat oziroma poslovni načrt oziroma poprašal direktorje. Gospod Potočnik, prosim. Lep pozdrav med nami, gospod direktor Jože Dvorjak. Zahvaljujem se ti za zgledno vodenje naše firme, podjetja, javno podjetje Komunala in ti želim, da bi to počel še, dokler boš želel. Spodbudno je, da v javnem podjetju Komunala razmišljate sodobno, iščete nove, kolikor toliko tudi ekološke rešitve. Spodbudno je to, da iščete rezerve znotraj lastnega podjetja in nas občanov z dvigom cen ne obremenjujete, kakor je praksa v mnogih drugih podjetjih. In spodbudno je to, da imate namen povečati plače zaposlenim v bodoče. Namreč dobrega delavca je treba dobro nagraditi. In ko slišimo razno razne obrtnike in podjetja jamrati, kako ne dobijo ljudi, plačate jih dobro, pa jih boste dobili in boste zadovoljni. Ob tem svojem zadnjem misli, sicer sposojeni, je pa zadev žilico na glavico. Mislim, da je voda stvar, ki je pomembna za nas vseh. In pomembno je to, da jo v našem imenu čuvate vi in čuvate jo moramo tudi sami. Sedaj bi imel pa samo eno vprašanje. Namreč širšo javnost verjetno zanima, ali so kakšne spremembe v končnih rokih za izgradnjo čistilnih oziroma malih in drugih čistilnih naprav. Hvala lepa in še enkrat hvala za vaše delo. Hvala. Naprej gospod Breznik. Gospod župan, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem kolegicam in kolegom. Pozdrav tudi vsem prisotnim in pa direktorju komunalnega podjetja. Seveda čestitke ob zelo dobro pripravljenem, kot vsako leto, poslovnem načrtu, zelo lepo preglednem. In tudi samo delovanje našega javnega podjetja Komunala je zelo dobro, zlo zgledno. Bi pa jaz kljub vsemu rad vprašal oziroma predlagal, glede na to, da sam prihajam iz vaške skupnosti Pameče Troble, v katerem bo v kratkem se zgradila tudi ta predelovalnica, ali kako bi rekli, tega odpadnega blata.
in bi prosil direktorja in tiste, ki ste za to odgovorni, da ko bo ta projekt tako daleč, da bo to možno ponovno si to ogledati, da povabite predstavnike vaške skupnosti, povabite svetnike in pa predvsem, da povabite tudi kakega predstavnika naše civilne inicijative, da si na licu mesta ogledajo ta projekt, da kasneje, ko bo to ne bo kakih pripomb, ker pač vsi imamo pomisleke in strah zaradi vpliva na okolje, ker je lahko to lahko potem problem. Tako da bi predlagal, da ko boste ta projekt imeli v taki fazi, da bo to možno pogledati in pa da se še enkrat prepričamo. Nas, predstavnike vaške skupnosti, se pred časom tisti, ki pač so v tej zadevi sprejemali, že enkrat seznanjali, ampak med tem časom je verjetno prišlo tudi mogoče do kake spremembe in je, ko bo ta stvar tako daleč, bi prosil, da se to zgodi. Hvala lepa. Hvala. Naprej gospod Kotnik. Hvala za besedo. Sicer bom bolj kratek. Najprej čestitke vsem prebralcem poslovnega načrta, saj vsebinsko jasno in strokovno prikazuje vse potrebne parametre za leto 2022. Jasno je prikazano delovanje komunale. Čeprav je letošnjem letu odpadlo nekaj dejavnosti zaradi prenosa leteh na Kocerod, je še vedno predvideno, kako smo slišali, pozitivno poslovanje. Imel sem sicer nekaj več vprašanj z tem, ko je bilo rečeno, tam vidimo, da je minimalna povišanje cene za vodo 0,7 evra na mesec, pa me je zanimalo, kako je, koliko približno znese na en tako družino. Slišali smo, da se cela ogrevanje ne bo podražilo, to se pravi, da tega ne bo, ampak bilo bi treba še enkrat povdariti, ker res vidimo, še včeraj smo gledali po televiziji, da so te cene v občini Maribor, Ljubljana, Kranj, v teh občinah za 100% skoraj više, da res, da bo naši ljudje slišali, da se pri nas to ne bo podražilo. Bi pa mogoče še bolj točno direktor še enkrat povedal. Lahko bi pa, imam pa še dva vprašanja, kakaj poteka povezovanje z ostalimi komunalami v regiji in pa kakšno je sodelovanje s Kocerodom. Še enkrat pa bi vse čestitke za trud in dobro delo čestitev kompletnemu kolektivu komunale. Hvala lepa. Hvala. Naprej gospa Marhat, prosim. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Najprej bi se zahvalila direktorju komunale za izčrpno podano poslovno poročilo. Seveda čestitam za pripravo vsem strokovnim službam. Me pa zanima eno vprašanje in sicer, ali razmišljate mogoče srednjeročno, dolgoročno v smeri investicije za predelavo blata in ali mogoče veste, koliko bi taka investicija stala, ker bi pač povezali celotno koroško regijo in vse te občine in bi dejansko iz tega blata potem predelovali gorivo. Hvala. Hvala. Naprej gospod Dornik. Hvala za besedo. Najprej Andrej me že prehito. Sem imel isto zadevo, kar se blata tiče, da bi res prosili za nek tak predstavitev. Potem pa me še samo ena druga stvar zanima, ker vsako leto pač imamo pomankanje z strokovnim kadrom, kar se tiče vodovodarjev, po domače povedano. Zdaj pa me zanima, ali imate kakšne razpisane štipendije za dijake in pa gledal sem, ko so razpisani deficitarni poklici, pa se najdo inštalater, strojnik inštalacije na državni, a je to tudi isto, pa če bi njim lahko dali potem obe štipendije. Hvala. Hvala lepa. Naprej gospod Gros.
Hvala lepa, župan, za besedo. Lep pozdrav svetnikom, svetnicam, direktorjem, vsem ostalim prisotnim direktorju komunalnega podjetja. Zdaj tek moji predhodniki so že glavne vse stvari povedali, tudi direktor je natančno predstavil poslovni načrt pa elaborat, ampak vseeno je prav, da kot predstavnik lokalne skupnosti v nadzornem svetu komunale vsaj kak stavek v zvezi s tem povem. No. Zdaj, se pravi, jaz se v samih podrobnosti, ki jih je direktor obrazložil, zložil, ne bom spuščal, bi pa povedal to, da smo mi, nadzorni svet je poslovni načrt in elaborat obravnaval na svoji seji. Zdaj, tu je komunalno podjetje imelo kar malo problemov. V bistvu smo imeli predstavljeno sejo nadzornega sveta, ker se je zgodila ena nepričakovana zadeva vmes, da takrat, ko je bila seja sklicana, pa do datuma, ko bi mogla biti, je komunalno podjetje dobilo ponudbo novih cen energentov in so te energenti v bistvu je bila povečava do 2,5-3 kratni faktor in so mogli pravzaprav vse oboje in poslovni načrt in elaborat popravljati na novo. Tako da so imeli dodatno delo zravno. No. Zdaj seveda bom rekel, kar se samih cen tiče, zdaj kakršnokoli podražitev je, seveda bom rekel, za končnega uporabnika, pač to ni ravno najboljša stvar. Ampak seveda glede na sploh ceno energentov, pa to zaradi tega, ko so pač mogli na novo delati, je tudi nadzorni svet pregledal te zadeve in seveda enostavno brez tega ne gre, da so cene povišale. So pa res, bom rekel, te cene povečane za končnega uporabnika res minimalno, no, da ni kakega vpliva, tak da jaz upam, da bojo to razumeli, da pač brez tega enostavno ni šlo. Zdaj, pohvalno je to, no, da, ko je že direktor tudi rekel, zdaj, da smo dočakali to novo kotlovnico, da se tam niso, bom rekel, cene povečevale, da bojo vsaj taki obliki ostale to, kar je že tudi kolega pred mano rekel, da marsikje zdaj rastejo položnice, tako da to je v vsakem primeru dobrodošlo. Tudi bi rekel zahvala gre podjetju za to področje COVID-a, da so pač skozi sprejemali ukrepe, da so se v bistvu pač, bom rekel, izognali temu, da niso imeli večjih problemov s tem, da so pač poslovali nemoteno. Teda to bi v bistvu bilo z moje strani. No, v glavnem nadzorni svet je obe zadevi potrdil, tudi izrazil pohvale podjetju za samo poslovanje. Zdaj tudi sicer rezultatov nismo objavljali, mi še oziroma še niso objavljeni, ampak medletni rezultati so v bistvu, bom rekel, pravzaprav kar pozitivno presenečeni, da je tudi z tega vidika, bom rekel, poslovanje uspešno. Teda zahvala. Hvala. Zdaj, komunalno podjetje se je tudi odločilo v bistvu še za eno dodatno obliko nadzora podjetja. Zdaj, po zakonu so za te državne firme, pa kjer je pač ni privatni kapital, predpisane te revizijske komisije in komunalno podjetje se je odločilo, da bo to komisijo ustanovilo sestavljene iz dveh članov nadzornega sveta pa enega zunanjega sodelavca. Zdaj, jaz sem tudi bil imenovan v to komisijo od članega nadzornega sveta, tako da je še tu, bom rekel, en dodatni nadzor se lahko vrši, bom rekel, nad poslovanjem, ki je pa itak pregledno, pa tako da hvala. Ja, hvala še za to informacijo, pa še gospod Murko. Naprej, prosim. Župan, hvala za besedo. Spoštovane kolegice in kolegi, vsi ostali prisotni. Predvsem pa pri tej točki direktor komunalnega podjetja. Jaz sem prinesel zraven ta dva gradiva, ki so bila poslana nam svetnikom, ki smo ga preštudirali in ko smo ga preštudirali, to je več kot 100 strani, smo bili, bom rekel, prijetno presenečenje nad vsem, kar je tu zapisano, da ne bom ponavljal besed mojih predhodnikov. Mislim, da je fajn biti direktor enega komunalnega podjetja, ker ga na današnji seji pravzaprav vsi hvalimo. Skoraj tako dobro, tako hvalimo kot prej proračun. Ampak, če dobro poslujete, vas moramo pohvaliti. Zakaj pa ne? Rad bi pa izpostavil dve zadevi. Eno je energetika v
mestni občini, predvsem pa energetika v mestu. Namreč v poslovnem načrtu za prihodnje leto sem zasledil zmanjšanje megavatnih ur porabe tako v toplarni kot plina. Kaj to pomeni? To pa pomeni, če logično razmišljamo, glede na to, da je vedno več stanovanj v naši mestni občini, novi bloki in tako naprej, nove hiše, da ljudje vedno bolj uporabljajo individualna kurišča. Jaz pa mislim, da je to narobe in da moramo v eni strategiji razvoja, ogrevanja, predvsem v mestu Slovenj Gradec, pomisliti na to, da bomo čim več ljudi v prihodnje spodbudili, da se priklopijo ali na daljinsko ogrevanje ali na plin. Ker s tem bomo imeli tudi bolj čisti zrak in tako naprej, vsi vemo, kaj iz tega sledi. To je ena zadeva, ampak za prihodnje leto je zadeva taka, kot je, moramo naprej razmišljati. Druga stvar, ki se bi je dotaknil, pa je bilo danes že tudi večkrat povedano, je cena. Jaz mislim, da ste v vašem podjetju, gospod direktor, uspeli res enkratno zadržati cene. In tako, kot je bilo prej tudi eno vprašanje enega mojega kolega, če dobro preberete vse to gradivo, vidite, da bo tričlansko družino prihodnje leto, kar se vodooskrbe tiče, stala voda samo 8,3 evra več v celem letu, govorim. To pa je na tako minimalno povečanje in zato je prav, da to posebej izpostavim, da se v naši mestni občini, ko se pogovarjamo o komunalnih storitvah, govorimo o minimalnih povečanih cen. In tretja, zadnja zadeva, to pa res čisto iz osebnih izkušenj, moram pohvaliti odzivnost. Odzivnost tako na področju cestne infrastrukture, kot na področju upravljanja in vzdrževanja zelenic. Moram povedati, da kadarkoli pokličem na komunalo odgovorne ljudi, vedno takoj reagirajo in so občani zaradi tega tudi veliko bolj zadovoljni, ko vidijo, da imamo ljudi na komunali, ki skrbno bdijo nad tistim, za kar so zadolženi. Za zaključek mi dovolite, naj nam bo dano, da bomo tudi v prihodnje pili tako čisto vodo, kot smo jo dosedaj. Namreč, kar je moj oče večkrat rekel, ko je pipo prižgal, pa prišel kdo na obisk, rekel, jaz bom pa ponudil suhodolski biser. Hvala lepa. Pa še čistejši bo z sistemom ultrafiltracije. Hvala lepa. Smo izčrpali razpravo k tej točki, pa je prosil še gospoda direktorja, da poda odgovore na vprašanja. Ja, kaj ne rečem, res najlepša hvala za, za vse izrečeno. To je tudi vaše pohvale, so tudi uveza nas, da delamo tako naprej. In to sem tudi trudili, kot vedno. Zdaj pa, če nekako na kratko govorim na vprašanja, prvo potočnik, zdaj nekaj se bi rekel, zazna preko medijev, isto vem in ne bi rad tu pred javnostjo nekaj špekuliral, kar ni potrjeno. Govori se za neko podaljšanje tega roka vgradnje, vem pa samo to, kar sem zasledil v mediji, tako da informacij drugih nimam. Velja še zaenkrat zakon do konca letošnjega leta. Tako da, to mogoče. Breznik, vezi tistega, kar smo se še tudi na odboru pogovarjali, seveda tudi moja pobuda je, da se, ko bo tak daleč ta projekt, verjetno bo tudi župan tu sodeloval, da se ljudem vsak ta korak korektno predstavi, da ne bi bilo občutka, da je nekaj delamo, pa da jih ne dovolj obvešam. To se strinjam, kakor bo tak dal, se mu dogovorili z občinsko upravo, pa informirali krajane na tem območju. Kotnik vprašanje za cene ogrevanja. Cena ogrevanja je predvidena na 55 evrov po megavatu, je pa malenkostni dvig fiksnega dela. To moramo vedeti, da je ta investicija, amortizacija večja, kot pa je prej bila amortizacija ostalega, tako da za tisti fiksni del smo pa mogli malo povečati. Kolikor sem pa že prej omenil, če bi pa ostali v ogrevanju, kot je bilo letos pomladi z novimi cenami, naslednje leto tega plina bi pa bila ta cena variabilne delila preko 80 evrov. Tako tudi tisti prikaz cene
toplote po teh mestnih občinah oziroma glavnih teh distributerjih toplote, vidim, da smo mi kar z ceno zelo konkurenčni. Kar se tiče sodelovanja z ostalimi komunalami, mi zelo dobro sodelujemo in si pomagamo, imamo skoraj mesečne ali pa dvakrat mesečne sestanke, saj direktori in izmenjamo izkušnje, tako da to sodelovanje bomo veljali naprej, tudi z velenjsko komunalo malo izven. Dobro sodelujemo, si pomagajo strokovne službe, ker in mi in še posebej oni, kolegi na komunalah, nimajo te strokovne službe tako razvite, kot jih imamo mi, mi pa nimamo tako razvite, kot jih imajo recimo v Velenju, tako da si res pomagamo, vsaj na tem področju največ. Sva Marhat za investicije v blato, a ne. Zdaj država ima dve usmeritvi. Prva usmeritev je pač predelava blata, ta kompozit, druga usmeritev pa je monosežig. Zdaj to predelavo blata, kar se tiče v kompozit, nekako bomo mi zgradili oziroma ta investitor, ki to dela, s katerim smo podpisali pismo namere, če temu tako rečem. Seveda, kar se tiče pa monosežiga, je pa sedaj več, dve lokacije so aktualne, to je Ptuj ali Velenje, obojni so poslali občinam te severovzhodne Slovenije, da pač pošljajo pismo o nameri. Mislim, da se je mestna občina se je pridružila, da smo podpiram Velenje, a ne, ker je pač zaradi bližine vsekakor, pa bo verjetno se na koncu država odločila, kje bo to. Tako da tu je pa dolgoročna tudi ta odstranitev blata, ta monosežig. To pa pomeni, da se to blato potem suši na sami liniji monosežiga, da ga ni treba tu si graditi neke postorenja, pa da ga na izvoru sušimo, ampak se suši že tam, je tako narejena ta naprava. Ja, problem, nomen problem z kadrom, inštalaterji, mi celo predpisi pokličemo srednje šole za štipendije, celo pisnemo in pošljemo, če imajo kak kader, naj spodbudijo. Teda, pri tem smo zelo aktivni, delamo razpise, letos smo imeli že dva, mislim, da celo tri razpise in inštalaterje. Se prijave eden, dva, vendar ali je udaljenost, ker tudi udaljenost mora biti čim bližje, ker vsak ta naš vzdrževalec na vodovodu mora biti v 24-urni dežurni službi, a ne, in se ne moramo privoščiti, da bi zaposlili vzdrževalca nekje daleč. Sem utrudili naprej, vsekakor smo pa, tako sem že omenil, tudi rezervirali neka sredstva, če bo potrebno tudi skozi plačo koga predviditi ali pa vsaj obdržati. No. Potem bi mogoče samo gospoda Grosa popravil, a ne, na teorij zvizi komisijo je imenoval nadzorni svet v taki sestavi, kot je bilo omenjeno, to je obveza nadzornega sveta, da je mogel to revizijsko komisijo imenovati. Zdaj, gospod Murko, kar se tiče porabe toplote, smo mi pri planih vedno malo pesimistični. Pa tudi bi rekel, pa tudi zavedamo se tega, da ko se te fasade obnavljajo, ne, se tudi zmanjšuje obseči objekti porabo, tako da smo reč malo pesimistični, pa potem, ko izdelamo poslovno poročilo, mogoče so pa tam rezultati boljši. To je to glavno. Pri plinu smo pa tudi bili previdni, vse sem rekel, že prej bomo nekje na sredini distributerjev pri prodaji plina, ne? Tam pa se lahko vsak zamenja tizga, ki mu plin prodaja. Zato tudi tam nismo bili preveč optimistični. To je pa nakratko vse tako, res vam zahvaljujem za te pohvale, pa tako sem rekel, to bo naša spodbuda za delo naprej. Hvala lepa. Hvala lepa. Tako slišali ste vse odgovore. Jaz mislim, da so bili korektni, izčrpni. Kar se tiče pa seveda tega predelava blata v Pamečah, bi pa absolutno predlagal, no, ko bomo vedeli kaj več, oziroma lahko tudi prej naredimo predstavitev, pa bi jaz predlagal in predstavitev na občinskem svetu, kjer bo seznanjena cela javnost plus predstavitev vaški skupnosti in pa Pamečanom, da boste si videli v kako investicijo, ne komunala, ampak zasebni investitor na območju komunale, na območju čistilne naprave bi šli, da lahko potem tudi razpravljamo o tem ali naprej ali ne. Ne gre pa za nobeno
kako bom rekel, bav investicijo za noben večji smrad na območju tega, ker gre iz tega, kar bomo predelovali. Gre za krožno gospodarstvo, z pepelom bi dobili ven tudi kompozit kot gradbeni material, ki se lahko uporablja za gozdne ceste, bankine, za sipe jam, protipoplavne nasipe in pa podobno. Bomo povabili te ponudnike, teh storitev sem, da vam to predstavijo na eni izmed naslednjih sej, pa tudi na območju Pameč. Če ni več razprave, bi vseeno predlagal sprejetje sklepa, da ste seznanjeni tako z poslovnim načrtom, kot seveda tudi z elaboratom o oblikovanju cen storitev za leto 2022. Prosim, če s pritiskom na gumb potrdite. Hvala, soglasno potrjeno, hvala direktorju. Mi pa gremo na točko številka 5. To pa je poročilo o delu nadzornega odbora Mestne občine Slovenjgrad leto 2021. Poročilo bo podala članica nadzornega odbora, gospa Suzana Mlakar. No, bomo slišali tudi, ali bomo tudi pohvaljeni, ali bodo imeli član nadzornega odbora kakšna priporočila na naše poslovanje. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo, gospod župan. Kot smo že povedali, mi vedno poročamo naša poročila tudi na seji občinskega sveta. V tem vam bom poročala tri nadzore, in sicer pregled področja zaščite in reševanja požarne varnosti, pregled oddaje v najem oglaševanja drugov in pregled investicije bazena. Poročilo nadzornega pregleda glede področja zaščite in reševanja. Pripravila sta ga Hinko Kašnik in Marko Lešnik. V točki 2 ste lahko sami, v točki 2 ste lahko sami pregledali, katera je bila uporabljena dokumentacija. Ugotovitve pa so bile naslednje. Nadzornika ugotavljata, da je skupni znesek v proračunu predstavljen za 326 tisoč evrov. To pomeni postavka, v kateri je zavzeta civilna zaščita v mestni občini Slovenjgrad in ločena od postavke, ki je namenjena za delovanje gasilcev mestne občine. Neporabljena sredstva v letu 2020 so se prenesla v leto 2021. Nadalje nadzornika ugotavljata, da so se sredstva namenjena temu področju delila po naslednjem postopku. Sprejem proračuna mestne občine Slovenjgradec, priprava razdelilnika sredstev za požarno varnost mestne občine in prostogasilsko društvo prejmejo v podpis tripartitno pogodbo. Ta pogodba je bila sklenjena med Zvezo Mislinjske doline, mestno občino Slovenjgradec in prostovoljna gasilska društva. Pri pregledu dokumentacije ugotavljata, da se stroški intervencij prostovoljnega gasilstva društva za pokrivanje takrat, kadar mora iti na določena reševanja, ne pokriva iz te postavke. To pomeni, da se takrat da zahtevek za povračila stroškov izvajanja gasilske javne službe. Kategorizacija prostovoljnih gasilskih društev je osnova za delitev sredstev iz proračuna mestne občine Slovenjgradec. V mestni občini Slovenjgradec je v javno gasilsko društvo vključenih 10 prostovoljnih gasilskih društev. Glede na to, da o tem obstajajo določeni kriteriji, imamo v našem področju 5 takih gasilskih društev, ki je prva kategorija, 4 takih gasilskih društev, ki je druga kategorija, in 1 gasilsko društvo, ki je četrta kategorija. Zdaj, če vas to zanima, vam lahko povem, kaj točno to pomeni. Naprimer, Slovenjgradec je pod četrto kategorijo, da so pa delitve narejene na tak način, je pa tukaj gre predvsem za zagotavljanje usposabljanega kadra in za usposobnost opreme, katero ima gasilsko društvo. V letu 2020 je Komisija za nabavo novih gasilskih vozil v mestni občini Slovenjgradec sprejela sklep o nabavi v obdobju med letom 2020 in 2031. Pri nabavi vozil za moštva
To pomeni GVM, mestna občina sofinancira nakup v višini 18 000 evrov. Nakup vozil GVV, to pomeni gasilsko vozilo z vodo, občina financira nakup do polovice vrednosti vozila oziroma do največ 50 000 evrov. V primeru nabave večjih gasilskih vozil občina pokrije stroške v višini do 100 000 evrov. In kakšna so priporočila naših članov oziroma našega nadzornega odbora? Prostovoljna gasilska društva še naprej v strokovnih službah lahko pridobijo strokovno pomoč, kadar se prijavljajo na določena sofinanciranja. Ugotavljamo tudi, da glede na cestne povezave, dobro se zavedamo, da prihaja tretja razvojna os, predlagamo člani nadzornega odbora širšo razpravo o možnosti prehoda v delno profesionalizacijo enih od prostovoljnega gasilskega društva. Kljub temu, da je prostovoljno gasilsko društvo danes vključenih veliko mlajših, se nam zdi potrebno, da še naprej motiviramo in stimuliramo za uspešno delo mladih. Bi je šla kar vse posebej skosane, župan. Naslednji nadzor, ki smo ga opravili in smo ga imeli tudi v planu v letu 2021, je bilo pregled najema oglaševalnih drogov in jumbo plakatov, panojev. To sta opravila Hinko Kašnik in Zala Kotin. Odgovorna oseba, nadzorovana oseba pa je bila magistrica Ivana Skobir Golob. Nadzorni odbor je v okviru letnega plana zajel tudi ta načrt, da se preverijo najemi, kakšne so vrednosti, dejansko tudi kakšna je dolžina tega najema in smo prišli do naslednjih ugotovitev. Dne 28.10.21 je potekal nadzor na sedežu mestne občine Slovenj Gradec. Odgovorna oseba je pripravila celoten spis oziroma kronologijo dokumentacije, tudi glede sklenitve potem pogodbe. Osnutek poročila je bil posredovan nadzorovanju osebi, ki lahko v roku 15 dni poda odzivno poročilo glede nadzornemu odboru. Odzivnega poročila ni bilo. Kaj je bil namen in cilj tega nadzora? Preveriti skladnost vodenja in izvajanja javnega razpisa, preveriti zakonitost izbire izvajalcev in podati mnenje in priporočila za prihodnje. V točki 2, ki ste prejeli tudi dokumentacijo, je navedena vsa dokumentacija, ki je bila pregledana s strani nadzornikov. Ugotovitve pa so naslednje. Dne 8.7.2020 je bila objavljena namera o sklenitvi neposredne pogodbe v oddaji najem z določeno številko. Predmet oddaje v najem so obcestni drogovi, ulične razsvetljave za namen trženja oglasnih panojev. Oddaja se 10 drogov v naši mestni občini, ki so postavljeni na določenih zemljiščih, teh vas ne bom zdaj brala, velikost oglasnega panoja oziroma obešenka pa je 133×80 cm. Na vsak drog se lahko postavi en oglasni pano oziroma obešenka. Stroške izdelave postavitve nosi izbrani najemnik. Izhodiščna najemnina je bila določena v znesku 125 evrov na mesec za sklop vseh 10 in posameznih oglasnih panojev, brez predhodne opravljene cenitve. Vkolikor ponudnikov je več, se bodo upravila pogajanja. Izhodiščna cena je bila določena v skladu z 38. členom o zakonu o stvarnem premoženju, ki določa, da če se stvarno premoženje oddaja v najem, višine najemnine pa bi bila presežena 10 000 evrov, bi se predtem morala opraviti tudi cenitev. Rok za predložitev ponudbe je bil ponedeljek, to je bil 3.8.2020. Prejeti sta bili dve ponudbi, in sicer Geokor Matic Cesar SP in Madison DOO. Prvi je ponudil za 135 evrov mesečno za 10 panojev, Madison pa 126 evrov. Tako kot je že bilo rečeno, so imeli možnost pogajanja in je občina poslala ponovno v pogajanje, na kar so prejeli ponovno dve ponudbi, in sicer spet od Geokor Matic Cesarja in Madison.
Tukaj se zdaj vidi, da je Geokor povišal ceno na 155 evrov mesečno, Medison pa 151,10. Govorimo pa vse brez DDV-ja. In na podlagi tega, da je Geokor Matic Cesar ponudil višjo ceno, se je z njim tudi sklenila pogodba za obdobje 5 let. V skladu s 6. členom pogodbe sta nadzornika preverila, kakšna pa morajo biti ustrezna zavarovanja. Glede odgovornosti in najemodajalca predložila veljavno zavarovalno polico. Tukaj gre za 2 zavarovanji. In sicer zavarovanje za odgovornost, ki ni vinkulirano v višini 100 tisoč evrov, in zavarovanje za premoženje za 1300 evrov, ki pa je vinkulirano in pomeni v korist mestne občine Slovenj Gradec, kar pomeni, če bi se zgodilo nekaj na teh drugovih, lahko mestna občina na račun tega zavarovanja pokrije te stroške. Za odgovornost mora stroške nositi najemnik, ker če bi slučajno se pano odlimal, padel na kak avto, padel na koga drugega, se ta odgovornost potem iz tega zavarovanja tudi krije. Glede na to, da zavarovalna polica v skladu s pogodbo ni bila vinkulirana v korist mestne občine Slovenj Gradec, je bila odgovorna oseba, je bilo odgovorni osebi predlagano, da si pridobi novo zavarovalno polico, ki bo vinkulirana. Tako da je že med samim postopkom se je to zgodilo, tako da lahko rečemo, da je nadzorni odbor potem to tudi potrdil in preveril. Postopek je bil upravljen drugače v skladu, bila so pogajanja, tako z zakonom kot z vsemi postopki. Predlagamo pa, da se v prihodnje lahko že v samem začetku postopka postavi višja izhodiščna cena, saj se je ugotovilo, da je na podlagi drugega pogajanja se je izhodiščna cena 125 evrov zvišala na 155, kar pa pomeni 24% povišanje. Člana dajeta pohvalo za izredno sodelovanje. S strani nadzorovane osebe je bila dobra komunikacija, nadzorovana oseba se je hitro odzivala in bila vedno na razpolago. Zahtevana dokumentacija je bila pripravljena v dogovorenem roku, podani so bili tudi konkretni odgovori na določena vprašanja skozi celotni proces nadzorovanja. Zdaj pa še poročilo o pregledu investicije izgradnje zimskoletnega bazena. Odgovorna oseba nadzorovane pravne osebe je Marko Zanoškar, ki je vodja projekta. Nadzorni pregled pa sta opravila Suzana Mlakar in Marko Lešnik. Predmet nadzora pa je bil pregled stanja investicije izgradnje zimskoletnega bazena v mestni občini Slovenj Gradec. Občina Slovenj Gradec je na podlagi vloge številke 544/33 leta 2018 z dne 5.11. s strani Ministrstva za okolje in prostor pridobila odločitev o podpori za operacijo sanacija degradiranega območja Mercator. Gradnja zimskega bazena in urbanega parka. Odobril se je finančni prispevek z Evropskega sklada za regionalni razvoj, kot tudi prispevek Evropske unije. Podlogo za neposredno potrditev operacije je bila trajnostna urbana strategija mesta Slovenj Gradec. Namen in cilj nadzora je bil pregledati izbor najugodnejšega ponudnika, pregled sklepa revizijske komisije, pregled sklenitev pogodb in predaja zahtevnih finančnih zavarovanj za dobro izvedbo pogodbenih obveznosti, pogledati in preveriti anekse do 30.9.2021, pregledati podan seznam najvplivnejših zunanjih udeležencev na projektu, to so mišljeni predvsem podizvajalci, in podati presečno stanje, ki investicija stoji finančno in terminsko. Uporabljena dokumentacija je navedena v točki 2 in je kar obširna, zato te jaz niti ne bi vam prebrala, ker se lahko tudi sami pregledate. Bi pa šla mogoče malo bolj podrobno na same ugotovitve. Iz zgoraj navedene dokumentacije, katera je bila uporabljena, sta nadzornika temeljito preverila vso dokumentacijo
in nadalje povzamata in podajata naslednje ugotovitve. Obrazložitev glede poteka samega javnega naročila. Prispele so ponudbe, pravočasno so prispele ponudbe za sklop 1 in sklop 2. Lesnina MG oprema za 7.336.000, kolektor Kolink 7.981.000, VG5 8.007.000, Mark 8.200.000, Dema plus 9.500.000. Že iz tega lahko vidite, da je dejansko prišlo do velikega razpona, že med samimi ponudniki. Tu sem vam zdaj povedala samo za sklop 1. Sklop 2 je ponudila lesnina 362, kolektor ni ponudil, VG5 ni ponudil, Mark ni ponudil, Dema plus pa je ponudila za 514.000 €. Skladno z navedeno razvrstitvijo ponud je naročnik izvedel popolni pregled in oceno vseh pravočasnih prejetih ponudb. Glede na to, da je bila lesnina najugodnejša, da je bila tudi pregledana z strani komisije, je bilo dodeljeno, da bo lesnina ta posel tudi upravila. Na kar pa se je zgodilo, da je kolektor Kolink vložil na državno revizijsko komisijo pritožbo, da naj pregledajo vso dokumentacijo, kar je državna komisija na to tudi storila, in ugotovila, da lesnina MG ni imela vpisanih določenih cen. Zaradi tega je državna komisija predlagala oziroma tudi spodbijala, da lesnina MG ne izpolnjuje vseh pogojev iz javnega naročila in naslednji je bil izbran lahko samo kolektor Kolink za sklop 1, za sklop 2 pa je bila lesnina MG. Če lahko tole malo razložim, je to se včasih res pogosto lahko zgodi, je pa to, da smo mi tudi nadzorniki preverili, kakšna je pa bila ocenjena vrednost. Ne. Ocenjena vrednost javnega naročila je bila 8.036.000, kar pomeni, da je izbran ponudnik, kolektor Kolink, kljub temu, da je prišel do naslednjega izbranega, izvajalca ne prekoračuje finančnih vrednosti, ki jih je občina, mestna občina Slovenj Gradc načrtovala. Natančno smo tudi pregledali celotno pogodbo kolektorja Kolink z partnerji. Tukaj je šlo za partner kolektor Kolink, kolektor CPG, IVC in seveda mestna občina na drugi strani kot naročnik. Vseh teh členov jaz vam ne bi predstavljala, mogoče samo določene ugotovitve. Nadzornika sta ugotovila, da je sklenjenih že nekaj več aneksov za dodatna in nepredvidena dela. Vrednosti za določena dodatna nepredvidena dela so se oblikovala na podlagi ponudb, ki so bila preverjena in so potrjene s strani nadzornika. Sklenjeni aneksi so prikazani v številki 2. Če bi to mogoče imeli gor, bi vam lahko pokazala. Nekaj je bilo sklenjenih aneksov vsebinskih, nekaj pa za nepredvidena dela. Če to povežemo, pa da smo to vzeli za obdobje od 30.9., lahko rečem, da je sklenjenih aneksov v višini 122.460, načrtovanih pa je 156.502. To pomeni, da zaenkrat še ne prekoračujemo sredstva dodatnih del. Vsi aneksi so bili pregledani, so tudi oboje stransko podpisani. Natančno pa smo pregledali aneks številka 4 in ugotovili, da je bila podpisana vrednost aneksa 24.940 €, zaračunana končna vrednost pa 19.426, to pomeni, da je bil aneks višji, kar pomeni, da so se nepredvidena dela opravila v nižji vrednosti kot načrtovana, kar je uspešno. Družba konzorcij je v pogodbi navedla tudi priglasitev podizvajalcev. To je bil CPG VG iz Ajdovščine. Nominiran podizvajalec bo izvedel del gradbene obrtniška dela v vrednosti 478.897,68 €. Če izvajalec med izvajanjem pogodbe vključi nove podizvajalce ali zamenja podizvajalce, mora naročnika mestne občine o tem tudi pisno obvestiti.
Tudi to smo preverili in ugotovili, da je vodja projekta tudi o tem bil obveščen. Bila je tudi navedba, kateri se pojavljajo kot podizvajalci, to lahko vam povem, kateri so, Kusterit Vest, Infodvig, Krov, Kupola, Variopul, Uran, Hoja, Dartih, Summer Plus, Jelen, Škerjanc, CV Investicije in Tenzor. Vsi ti podizvajalci se pojavljajo zdaj tudi na gradbišču, s tem, da vsak ima svoje področje dela, nekateri so krovci, drugi so suhomontažna, keramičari, lesena strešna okna, bazenska tehnika in tako dalje. Kakšen je pa način in plačilo pogodbenih del? Se izvaja po 11. členu pogodbe. Opravljena dela se obračunajo po cenah na enoto iz ponudbenega predračuna. Ponudbena cena je fiksna, ampak se zaračunava po dejanskih količinah. To pomeni, če smo imeli enot 10, pa ceno 5, se lahko zaračuna tudi 12, če potrjena količina, kar vse to je zavedeno tudi v gradbenih dnevnikih. Cena pa je vedno fiksna. Rok plačila situacije je 30 dni, kolektor izstavlja začasne situacije, končna situacija bo ob koncu projekta. Ugotovitve so tudi, da nadzornika naključno izberata eno izmed izstavljenih situacij. Preverila sva skladnost, tudi skladnost fiksnih cen in ugotovila, da so upoštevane fiksne cene iste kot v javnem predračunu. Preverila sva tudi plačilni rok in ugotovila, da je v skladu z 12. členom pogodbe. Lahko bi se tudi zgodilo, da bi po 13. členu natančno predelene prepovedi prenosa bodočih terjatev. Nadzornika ugotavljata, da trenutno na te investicije, ki je ena izmed večjih v Slangradcu, če ne največjih, ni bilo kakršnikoli prenosa bodočih terjatev. Ugotavljamo tudi, da je bila uvedba v delu z zapisnikom dne 6.4.2021. v katerem so navedeni vsi elementi zahtev uvedbe v delo, predan je bil tudi terminski plan. Preverile so se tudi bančne garancije oziroma vsi drugi finančni inštrumenti, gradbeno zavarovanje v višini 2 milijona evrov, potem montažno zavarovanje v višini 100 tisoč evrov, zavarovanje splošne odgovornosti tudi v višini 500 tisoč evrov. Izvajalec je bil dolžen vse zavarovalne police predati v roku 8 dni po sklenitvi pogodbe. Tudi to smo preverili in je v skladu z zahtevami pogodbe. Izvajalec je bil tudi na podlagi 34. člena dolžen predati nepreklicno in brezpogojno bančno garancijo ali kavcijsko zavarovanje za dobro izvedbo pogodbenih obveznosti in sicer v višini 10% pogodbene cene, kar predstavlja 973 tisoč 758 tisoč 61 evrov. Ta garancija gre predvsem za, da je delo upravljeno kakovostno, količinsko in v rokih. Trajanje bančne garancije je preverjena in je traja še 90 dni po končanju celotne investicije. To je zdaj še navedeno na 29.8.2022. Vse bančne garancije in zavarovanja so bile preverjene, kot sem že omenila, in so bile vse tudi v skladu z zakonom, tudi terminsko pravilno opredeljene, tako da tukaj nismo našli nobene nepravilnosti. Pregled sklenjenih aneksov, jaz jih vam ne bi brala, šlo je mogoče od vseh teh, ki so naštete, je šlo polovica za nepredvidena dela, ki so se začela pojavljati že na samem začetku investicije. Nekatera so bila vsebinska. Vsebinska pomeni predvsem zaradi tega, da so bila nominirana novi podizvajalci in so želeli imeti direktna plačila s strani občine. Tudi tam so bili sklenjeni aneksi, podpisani. Spremenil se je tudi en člen v pogodbi, to pa razvezni člen, če bo naročnik seznanjen, da je sodišče s pravnomočno odločitvijo ugotovi kršitev. To gre pa za ena podana sprememba v zakonu, zakona javnih naročil številka 3, in je na podlagi ministrstva za okolje in prostor prišla zahteva, da se mora ta člen brisati. Ta člen se več ne uporablja v gradbenih pogodbah.
Ostala so nepredvidena dela, pomemben je mogoče tudi aneks številka 9, podane so bile spremembe, bile so sklenjene dodatna dela, ampak hkrati so bile pa spremenjene strojna dela, tako da se je vrednost tukaj zmanjšala. 23 tisoč se je povečala, pa se je za 24 900 zmanjšala. Tako kot sem že omenila, je bilo skupno število aneksov od 10 plus 1 11 v vrednosti 122 tisoč, kar ne presega trenutnih nepričakovanih del. Pregledali smo tudi terminski plan. Terminski plan se je dal takrat v času uvedbe v delo. Izdelan je bil... Ja, dobro, pa zla gremo čisto na kratko. Tu smo še pregledali finančno konstrukcijo. Kot sem povedala, 7 milijonov 960 je bilo vseh situacij, jih bo, ne? Prišli smo na 2 milijona 800. Prejemki finančni so do 30.9. strani Ministrstva za okolje in Evropske unije je prišlo za 1 milijon 314. Če gledamo prihodke, odhodke, pa imamo 2 milijona pa pol odhodkov. Povedala sem tudi, da nadzorstvo so bili tudi preko javnega naročila izbrani. Investicije se izvajajo v skladu pogodbo v okviru predvidene vrednosti investicije. Glede terminskega plana investicija z zamiko, zaenkrat je to še 5.6. okončanje dela. Nadzornika priporočata mogoče večjo natančnost pri samem odpiranju ponudbe, da se res pregledajo vse pozicije, ali so vnešene ali ne, da se mogoče določeni členi nekako spremenijo, da se ne bo mogoče več na takih malenkostih revizijske komisije, pa državne komisije, potem razpisne komisije upoštevale, da so razpisni pogoji jasno zapisano, da se vsa originalna finančna zavarovanja arhivirajo v računovodstvu ali v finančni v službi, da se izvaja večjo nadzorstvo nad dodatnimi deli, predlagamo in smo tudi vodi projekta predlagali, da za mogoče za eno dodatno delo naredi sam svojo kontrolo, da se v bodoče pri večjih investicijah od izbranega ponudnika zahteva stopnja gotovosti. Projekta mi smo to sicer zahtevali, ampak nam kolektor Koling tega ni podal. In da se zaradi zamikov, ki so se zdaj že pojavili s strani izvajalca, korigira nov terminski plan in se poda naročniku do konca leta 2021. To bi bilo z moje strani vse. Mogoče malo obširno, ker je pač investicija. Hvala za to izčrpno poročilo nadzornega odbora treh nadzorov. Sledita pa še kolik dva nadzora, ki bodo pa predstavljena na eni izmed naslednjih sej januarja oziroma februarja in bo na ta način tudi nekako plan dela za letošnje leto zaključen. Odbori niso obravnavali, bi rad kdo na to temo razpravljal na poročilo nadzornega odbora. Če ni, tukaj ne sprejemamo sklepov, smo seznanjeni. Hvala lepa gospe Mlakar za to poročilo. Želim seveda uspešno delo še tudi v prihodnje. Hvala lepa, zdaj pa odrejam 15-minutno pauzo. Gremo k točki številka 6, to pa je predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu turističnega naselja Sonce. Pa bi prosil gospoda Blatešiča, vodja oddelka za prostor, varstvo okolja in gospodarjenje z občinskim premoženjem, da nam poda vsebino predloga OPPN-ja. Prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav še z moje strani. Kot je župan že omenil, je pred vami predlog odloka. Odlok se sprejema na podlagi 273. člena zakona o urejanju prostora, ter v zvezi z zakonom o prostorskem načrtovanju, pravilnikom o vsebini, obliki, načinu priprave občinskega podrobnega prostorskega načrta ter 17. člena našega statuta. Glede na to, da na osnutek ni bilo nobenih predlogov pripomb, je predlog pripravljen v enaki vsebini, kot je bil sam osnutek, ter predlagamo, da se predložene besedilo sprejme. Bi prosil gospoda Raja, predsednika statutarno pravne komisije, da poda mnenje. Hvala lepa. Tudi statutarno pravna komisija je obravnavala predlog odloka
in ugotovila, da je pravno formalno ustrezno sestavljen in predlagamo mestnemu svetu, da ga sprejme v predlaganem besedilu. Hvala. Hvala. Pa še prosim gospoda Potočnika za mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Tudi naš odbor je obravnaval ta osnutek OPPN-ja in na ni imel pripomb in predlaga, da ga mestni svet spremne v takšni obliki. Hvala. Bi tu kdo obrazložil svoj glas? Če ne, prosim za sprejetje naslednjega sklepa. Mestni svet Mestne občine Slovenjgrad sprejme predlog odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu turističnega naselja Sonce v predloženem besedilu. Prosim, če glasujete. Prisotnih, 22 za, s tem je predlog OPPN-ja potrjen. Zdaj pa predna gremo na naslednjo točko, bi pa sem povedal še, da pri proračunu enmu od svetnikov ni prejel dalinsko, ki smo ugotavljali, da ne, je prejel, kar konkretno lahko povem, gospoda Raja, pa je med pauzo povedal, da je tudi glasoval za, tudi javno povedal, tak da je bil proračun soglasno potrjen. Sem toliko za dopolnitev, bo tudi to šlo v zapisnik. Točka številka 7, osnutek OPPN-ja za del območja DO02 je rang v mestni občini Slovenjgradec. Prosim, gospod Martino Jeseničnik iz oddelka za prostor, varstvo, okolje in gospodarjenje z občinskim premoženjem. Lep pozdrav. Z občinskim prostorskim načrtom mestne občine Slovenjgradec je predmetno zemljišče opredeljeno kot zazidljivo zemljišče, ki leži v ureditveni enoti EUP DO02. Podrobne namenske rabe SSE, za katero je predvidena izdelava občinskega podrobnega prostorskega načrta. Sprejet odlok bo predstavljal pravno podlago za pridobitev gradbenega dovoljenja za predvidene gradnje in ureditve. Če na hitro povzamem postopek sprejemanja, začelo se je sprejemom izhodišč, ki smo jih prejeli na mestno občino. Župan je ta izhodišča potrdil v sklepu, v začetku priprave občinskega podrobnega prostorskega načrta, predovljena je bila identifikacijska številka na ministrstvu za okolje in prostor 2270. Na to smo pridobili mnenja nosilcev urejanja prostora, ki sodelujejo v postopku celovite presoje vplivov na okolje in na podlagi teh mnenj odločbo ministrstva za okolje in prostor, kjer, iz katere je razvidno, da celovita presoja vplivov na okolje ni potrebna. Na to je bil izdelan osnutek odloka in na podlagi tega smo pridobili od nosilcev državnih in lokalnih prva mnenja. Na to je bil osnutek dopolnjen, javno razgrjen 7. septembra do 8. oktobra. Organizirana je bila javna obravnava. Podanih ni bilo nobenih pripomb, zato je župan sprejel sklep, da stališč ni potrebno sprejemati. Na to je bil izdelan usklajen predlog odloka, na katere so nosilci urejanja prostora podali končna mnenja. Zaradi enostavne problematike oziroma osebine odloka, kjer se dejansko nanaša ureditev območja za gradnjo ene same stanovanjske hiše, z ustrezno komunalno opremo in pripadujočimi objektu se predlaga sprejem tega odloka po skrajšanem postopku. Na kratko še v vsebini konkretnega odloka in sicer območje se nahaja v katastrski občini Dobrava, številka parcele 570/8, gre za velikost območja 649 kvadratnih metrov. Odlok potem je skladno z občinskim prostorskim načrtom oziroma namensko rabo, ki določa območje prostostoječe individualne stanovanske gradnje, določa, katere dopustni objekti so dovoljeni, katere dejavnosti, to je bivanje, torej gre za dopustne objekte stanovanske stavbe, eno ali dvo, za nestanovanske stavbe in druge gradbeno-inženirske objekte, za objekte transportne infrastrukture, cevovode, komunikacijska omrežja in elektroenergetske vode.
V kartografskem delu je prikazana zasnova, tloresna velikost, neka približna umestitev objekta, ki je dejansko pogojena z risom gradbene meje, znotraj katere lahko potem v fazi projektne dokumentacije projektant podrobneje določi in lokacijo objekta in velikost. Etažnost je pogojena s sosednjimi objekti, enako oblikovanje. Faktor izrabe je določen 0,5, to pomeni 50% parcele oziroma bruto tloresne površine. Tudi smer in lokacija dovozu, pa to je vse v bistvu schematsko prikazano in se v fazi projektiranja samega objekta natančneje določi. Objekt se pač priklaplja na obstoječo gospodarsko javno infrastrukturo, leži ob cesti, priklaplja se na javni vodovod. V odloku je tudi določeno glede kanalizacijskega omrežja, elektroomrežja, glede ogrevanja in v zadnjih členih je predvideno tudi so opredeljena dopustna odstopanja, ki jih sam odlok dopušča. To pomeni, da so odstopanja dopustna, če se ne poslabša neke prostorske okoljske razmere, če so skladne s tehničnimi rešitvami in na podlagi ustreznih mnenj potem soglasodajalcev. Če še nakratko zaključim, da je v bistvu problematika tega občinskega podrobnega prostorskega načrta res enostavna, obravnava postavitev ene stanovanjske hiše s prevladujočimi objekti na lokacijo, zato se predlaga sprejem po skrajšanem postopku. Hvala za to uvodno obrazložitev, pa bi prosil kar gospoda Raja, predsednika statutarno-pravne komisije, da poda mnenje. Hvala lepa. Tudi ta osnutek odloka je obravnavala statutarno-pravna komisija in je gotovila, da je formalno-pravno ustrezno sestavljen. Poročila je tudi razloge glede opredelitve postopka po skrajšanem postopku in je ugotovila, da so podani vsi razlogi za to, da se postopek izvede po skrajšanem postopku, razen za primer, če bi med razpravo nastali kakšni drugi razlogi. Hvala lepa. Hvala pa še gospod Potočnik. Mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Tudi mi smo menili enako, kot je povedal moj predhodnik. Hvala. Hvala. Bi kdo želel razpravljati? Gospod Raj. Hvala lepa. Tu pa bi želel podariti samo eno dejstvo. Ne? Če ravno je poročevalka povedala, da je postopek enostaven, in ga je možno tako tudi razumeti, pa je potrebno vedeti, da ni tako enostavno v svojem bistvu, da so vsi ti postopki zelo natančno določeni, natančno zakonsko normativno urejeni, in da morajo pripravljavci upraviti kar precej dela za to, da pripravijo eno tako stališče, kot ga imamo danes v obravnavi. Enako je tudi potrebno natančno preučiti vse elemente zornega kota prava, ne? In tudi v tem smislu smo to tudi storili vsi, torej pripravljavci in tisti, ki to ocenjujemo, in so dejansko podani vsi razlogi, da teče postopek po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala še za to dodatno obrazložitev. Če ni več nobenega prijavljenega k razpravi, bi predlagal sprejetje treh sklepov. Prvega, da se sprejme osnutek predlaganega OPPN-ja, se pravi za del območja DO-02 Jeranko mestni občini Slovenj Gradec. Predloženem besedilu. Prosim, če glasujete. /25 za, se pravi je sprejet. Osnutek predlagam, da sprejmete sklep, da obravnavamo po skrajšanem postopku. Kdo
2022 od 25 in pa predlagam sprejetje še predloga odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu. S tem je ta OPPN potrjen. Lahko gremo na naslednjo točko. Enako, osnutek odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del območja ST08 Stari trg v mestni občini Slovenjgrad, enako predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. Bi še enkrat prosil gospod Jesenečnik za uvod. Podobno kot prejšnji občinski podrobni prostorski načrt, tudi ta obravnava umestitev enega samega objekta na lokacijo, za katero je predvidena izdelava občinskega podrobnega prostorskega načrta. In tak sprejet odlog bo potem podlaga za pridobitev gradbenega dovoljenja za objekte. Postopek je popolnoma isti, identifikacijska številka je 2269. Pridobljena so bila potem odločba od ministrstva okolja in prostor, da ni potrebna celovita presoja vplivov na okolje. Izdelan je bil osnutek, podana prva mnenja nosilcev, na podlagi tega je bil dopolnjen osnutek javno razgrjen. Septembra do 8. oktobra organizirana bila javna obravnava. Ker ni bilo pripomb, je župan sprejel ugotovitveni sklep, da stališča do pripomb ni potrebno sprejemati. Izdelan je bil usklajen predlog odloka in pridobljena druga končna mnenja. Podobno predlagam, da se v bistvu sprejme na tej seji po skrajšanem postopku. Glede vsebine gre pa za samo območje leži v katastrski občini Stari trg, parcele 1027/17, 1027/18 in 1027/7. Velikost zemljišča 1346 kvadratnih metrov. Določena osnovna dejavnost bivanje, torej gre za to, da sam odlog dopušča gradnjo stanovanske eno ali dvostanovanske stavbe in nezahtevnih enostavnih objektov. V okviru določila 8. člena odloka objekte transportne infrastrukture in cevovodi, komunikacijsko omrežje, elektroenergetski vodi. Etažnost je ponovno prilagojena pač objektom sosednjih objektov. Podobno kot prej je sama lega objekta in velikost schematsko prikazana in se prilagaja za risani gradbeni meji v kartografskem delu odloka. Enako oblikovanje sledi sosednji arhitekturi oziroma objektom na sosednjih parcelah. Glede infrastrukturnih rešitev oziroma preklapljanja na obstoječo gospodarsko javno infrastrukturo je podobno kot prej. Objekt se priklaplja na neposrednji bližini na lokalno cesto, na javni vodovod. Predvidena je izgradnja male komunalne čistilne naprave. Meteorne vode morajo biti ločeno zbirane in vodnjavane po terenu. Objekt bo priključen na javno elektroenergetsko omrežje in na telekomunikacijsko omrežje v neposredni bližini. V zadnjih členih imamo isto kot prej navedena dopustna odstopanja, v tem smislu, kot je bilo že prej razloženo, da je v bistvu v fazi projektne dokumentacije DGD za projektiranje oziroma za same objekte, potem predvideno, da se natančno določi sama pozicija objekta, dostopi na parcelo, velikost objekta. Potem so dopustna še odstopanja pri prometni ureditvi, priklapljena na komunalne vode, ampak vse skladno potem z soglasjem dajalci. Zdaj to je čisto na kratko, če koga kaj zanima. Hvala, če bo še koga kaj zanimalo, pa skozi razpravo bi to tu prosil najprej. Za mnenje statutarno-pravne komisije, predsednik gospod Raj. Hvala lepa. Statutarno-pravna komisija je obravnavala tudi ta osnutek odloka in tudi v tem primeru ugotovila, da je formalno-pravno ustrezno sestavljen in predlagamo mestnemu svetu, da ga sprejme v predlaganem besedilu. Tudi po skrajšanem postopku, razen v primeru, če bodo tu podane kakšne tehne
tehni razlogi za to, da bi bil dvofazni postopek. Hvala lepa. Hvala. Še odbor za prostor, gospod Potočnik. Odborniki smo omenjeni osnutek odloka soglasno podprli, tudi v predpostavki, da ne bo kakšnih pripomb na današnji seji, da ga speljemo po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Ni razprave, potem predlagam enako kot prej, najprej sprejetje osnutka tega OPPN-ja, prosim. Za, predlagam sprejetje po skrajšanem postopku. Za in pa potem takem predlagam še sprejetje 24/25 predlog odloka. Tako, tudi predlog odloka je potrjen 22/25. Gremo na točko številka 9, osnutek odloka o občinskih taksah v mestni občini Slovenjgradec. Gospod Blatešič, prosim za vod. Hvala za besedo. Pred vami je osnutek odloka. Pripravljena na podlagi zakona o financiranju občin, natačneje 9. člena. Star odlok je bil, oziroma sedaj vremen odlok je bil sprejet že v letu 96, dopolnjen v letih 2004, 2005, 2008 in v letu 2015. Kot vsak odlok smo opredelili sam predmet odloka, taksne predmete, storitve in opredelitev samih območij. Glede na zakonsko podlago so takšni predmeti lahko stalni začasni oglaševalski objekti, reklamni napisi, objave in oglasi, ki so postavljeni pri terenu drugače označeni na dovoljenih mestih. Prav tako je predvidena začasna trajna uporaba javnih površin za upravljanje gostinske, turistične, trgovske in druge dejavnosti, začasno uporabo javnih površin za upravljanje nastav, sejmov, zabavnih in drugih prireditev, začasno uporabo javnih površin za gradbišča in prekope, katerih raba se razlikuje od siceršnje namenske rabe javnih površin. Ter podrobnejša opredelitev takšnih predmetov in storitev je dodatno urejena še v sami taksni tarifi, ki je predloga k temu odloku. V nadaljevanju seveda odlok opredeljuje, kdo so zavezanci za plačilo taks, postopek za odmero in način plačila. Določeno je takšno obvezo določeno v točkah. Število točk za posamezni takšen predmet storitev pa je navedena v sami že omenjeni taksni tarifi. Kot vsi podobni akti, tudi ta predvideva oprostitev plačila. Naj jih samo omenim, določena so v 11. členu. Tako so plačilo občinske takse ne zaračunava za aktivnosti, ki jih bodi si organizira sama občina oziroma z njene strani ustanovljeni subjekti, za kulturna in športna društva ter društva, ki delujejo v javnem interesu, za aktivnosti, ki spodbujajo oživitev mestnega jedra ter za aktivnosti, ki so splošnega družbenega pomena. Ravno tako je tudi oprostitev predvidena glede na zakon o volilni in referendumski kampanji, v skladu s katerim se so plačila občinski taks oproščeni tudi politične stranke in neodvisni kandidati za oglaševanje v volilni kampanji v predvolilnem času. Nadzor nad izvajanjem odloka je tudi določen, se pravi redari in občinski inšpektorat je pristojen za nadzor nad določbami tega odloka. V prvodni odločbi smo tudi določili, kar se tiče že obstoječih taksnih predmetov, določen odlok plačila za letne takse za leto 2022 ter višina točka, ki znaša 0,1022 evra. V končni odločbi je tudi navedeno, da se razveljavlja obstoječi odlok ter se razveljavlja dva sklepa in sicer sklepa vrednost točke za komunalne takse v letih 2014-2015 ter sklepa znižena točke za uporabo javne površine za upravljanje gostinsko-turistične dejavnosti. V sami tarifi občinskih taks, ki je osnova za obračun občinskih taks, je za vsak predmet določena tarifa. Tarifa je določena v točkah, bodi se letno, dnevno, glede na obseg
uporabe javne površine ter glede na samo moče v naši občini. Te na koncu smo podali še primer izračunov po posameznih tarifnih številkah, imamo jih tri, tako da tudi si lahko to izobrazitev preberete. Hvala. Prosim gospoda Raja za mnenje statutarno pravne komisije. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija obravnavala tudi ta osnutek in ugotovila, da je sicer pravno formalno ustrezno sestavljen in primerno za obravnavo na seji mestnega sveta. Zasledili pa smo, da je v tretjem odstavku 16. člena zapisano, da do sprejetja sklepa iz 4. odstavka 6. člena tega odloka znaša vrednost točke 0,1 nič 2,2 evra. Ugotovili smo, da se tretji odstavek 16. člena nanaša na tretji odstavek 6. člena in ne na četrti odstavek. In v zvezi s tem predlagali popravek, da se smiselno uredijo določbe 16. člena v povezavi s 6. členom. Sicer pa je pravno formalno korektno. Hvala. Hvala za to dopolnitev. Še gospod Pečovnik, odbor za gospodarstvo, prosim. Hvala za besedo. Člani odbora za gospodarstvo, okolja in gospodarske javne službe smo obravnavali osnutek odloka o občinskih taksah v mestni občini Slovenj Gradec. S tem znanjeni smo se, da je potrebna novelacija odloka v skladu z veljavno zakonodajo, le ta pa določa obveznosti plačila občinskih taks, te taksne predmete in taksne storitve na območju mestne občine Slovenj Gradec. Vrsto in višino takse, zavezance za plačilo takse, odmero in način plačila takse ter nadzor nad izvajanjem tega odloka. Člani odbora smo osnutek podprli. Hvala. Hvala. Bi rad na ta osnutek skupaj s to dopolnitvijo statutarne komisije razpravljal. Prosim, gospod Rej. Hvala lepa. Besedilo odloka tudi določa nadzorno funkcijo, kot je bilo prej že povedano. V tej funkciji sta predvidena občinsko redarstvo in inšpekcijski organ. Vendar mi pri analizi tega postopka smo ugotovili, da je potrebno ali pa smiselno v prihodnosti natančno določiti s katalogom pristojnosti enega ali drugega organa. Vse vemo, da sta po svojem poslanstvu in pristojnostih ločena in imata specifične naloge in pristojnosti in bi bilo smiselno, da se vsakemu posebej z nekim podaktom določijo njihove pristojnosti in naloge. To pa tudi pomeni, da mora občina v prihodnosti razmišljati glede funkcionalne sposobnosti ali pa operativne sposobnosti teh dveh organov, ker vemo iz prakse, da se vsakemu posebej že po drugih aktih nalaga kar velik obseg njihovih nalog in je treba tudi razmisliti o tem, kakšen je fizični kadrovski potencial teh organov. Hvala lepa. Hvala lepa. Druge razprave ni. Zato predlagam predlog sklepa, se pravi, da sprejmemo osnutek odloka občinskih taksah v mestni občini Slovenj Gradec skupaj z to dopolnitvijo statutarno pravne komisije. Prosim, če glasujete. Soglasno potrjen. Gremo na naslednjo točko, točka številka 10. Predlog komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja in sicer predlog za izdajo mnenja k imenovanju ravnatelja glasbene šole Slovenj Gradec, pa bom prosil gospod Šisernik, predsednica komisije, podžupanjo, da poda uvod. Hvala za besedo, vsem lepo zdrav. V mesecu marcu 2022 bo potekal mandat VD, mandat ravnatelju glasbene šole Slovenj Gradec. Svet zavoda je objavil javni razpis za prosto delovno mesto ravnatelja zavoda za naslednje mandatno obdobje. Na razpis je prispela samo ena vloga in sicer se je prijavil VD ravnatelj Andrej Švab, ki izpolnjuje vse razpisane pogoje.
V skladu z določili zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja si mora svet zavoda pridobiti mnenje lokalne skupnosti. Člani komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja smo se seznanili s pismeno prijavo kandidata in prisluhnili ustni predstavitvi. Na podlagi predstavitve in programa dela za naslednjo mandatno obdobje se je komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja po temeljiti razpravi soglasno odločila, da mestnemu svetu predlagamo, da izda pozitivno mnenje k imenovanju Andreja Švaba za ravnatelja glasbene šole. Hvala. Bi rad kdo na ta predlog. Kaj je razpravljal, dodal? Ni. Pol predlagam, da glasujete o tem, da podamo pozitivno mnenje k imenovanju gospoda Švaba za ravnatelja glasbene šole Slovenj Gradec. Hvala, potrjeno, dano, pozitivno mnenje. Gremo na naslednjo točko, doba so pobude in vprašanje svetnic in svetnikov. Beseda je vaša, prosim. Gospod Potočnik. Eno vprašanje in ena pobuda. Na občinskih straneh obveščanja je bil objavljen nov sklep o bistveno daljši časovnici postopka SDN OPN3. Zanima me, zakaj takšen odlok sprejema plana, ki traja že preko razumnih rokov. Investitorji si namreč želijo čim prejšnjega sprejetja sprememb. Druga stvar, takrat, ko se je podiralo gostišče Belvi, je bil ta mozaik našega častnega občana, profesorja Pečka, nekako skrbno odstranjen in shranjen. Zanima me, kako je zdaj z njim in ali obstaja možnost, da bi to umetniško delo nekako ukomponirali v nov bazenski kompleks. Se mi zdi, da bi bila to en tak, da je to en pravi prostor in počastitev našega častnega občana. Hvala. Hvala. Naprej gospod Gros. Hvala, župan, še enkrat za besedo. Eno pobudo imam in sicer pobudo, da bi pripravili en zgodovinski pregled športa, slovenjgraškega športa. Zdaj mi smo že na prejšnji seji smo imeli eno izmed točk, ki se je tikala financiranje športa. Vmes smo pa tudi, bom rekel, pohvalili naše športnike, kakje izjemne rezultate dosegajo, bom rekel, v tem zadnjem obdobju. Ampak seveda zdaj, bom rekel, zgodovina športa pa sega malo dlje nazaj. Ti rezultati najbrž niso prišli čez noč, ampak je bilo kar vsaj na določenih področjih vloženo veliko truda pa dela tisti, ki so pač se ukvarjali športo, pa tudi funkcionarjev. Zdaj, jaz sem v zvezi s tem imel možnost videti en delček, bom rekel, te zgodovine športa oziroma arhiva letnic, kar tako je tam po drugi svetovni vojni. Jaz sem pravzaprav navdušen bil, da sploh obstaja kaj taga. Po zagotovilih s temi ljudmi, ko sem pač govoril, imajo privat v arhivih dosti teh zadev še. Nekaj tega arhiva tudi v muzeju obstaja. Zdaj, ne vem, z gospodom Levovnikom Tomom sem tudi govoril, on je menda že nekoč dal to pobudo, da bi se to naredilo, ampak očitno to ni bilo naredno. Ne vem pa zdaj, komu je to predlagal, pa kaj. Zdaj, verjetno bi se moglo to vključiti športna zveza, pa po mojo oceni tudi Sport Tour,
pa povabiti mogoče te staroste, živeče še, da prispevajo ta arhiv. Verjetno bi bil primeren prostor, da bi to naredili v športni hali, ko bo pač razmere to dopuščale. In jaz mislim, da bi se dala iz te zadeve ena taka pozitivna zgodba narediti. Zdaj, kolikor imam informacije, tudi predsednica športne zveze, če ta informacija drži, zbira neke podatke v zgodovini športa, je pa res. No, sej, jaz mislim, da tudi jaz sam niti, bom rekel, da se ukvarjal športa, pa zelo slabo, bom rekel, to malo starejšo zgodovino poznamo, ne, in bi najbrž bilo zanimivo, pa jaz mislim, da se slovenjgraški šport zasluži, da bi mogoče kaj tako naredili. To je pobuda. Hvala. Naprej, gospod Trej. Hvala lepa. Znano vam je vsem, da sem kot predsednik statutarne pravne komisije kar nek skrbnik prava, zakonitosti, pa nekega človeškega obnašanja v mestnem svetu. In dajem pobudo, ne bom zdaj polemiziral z govornikom pod prvo točko današnjega dnevnega reda, pač pa dajem pobudo, ne, da svetnice ali in svetniki, ki ne poznajo določb poslovnika mestnega sveta, ki smo ga nedavno po temeljiti razpravi in debatah uspeli prenoviti in sem nekako bil prepričan, da ga poznamo. Pač pa danes sem spet dobil dokaz, da ga posamezniki ne poznajo in ga zavestno kršijo. Zaradi tega dajem pobudo, da si ga tisti, ki ga ne poznajo, resnično preberejo. Zlasti poglavja ali pa člene, ki govorijo o pisanju zapisnikov, sej in vseh ostalih ravnanj, ki so vezana na vprašanje zapisnikov. In povezavi s tem tudi dajem pobudo, da smo pri svojih nastopih kulturni, humani, in da ne obtožujemo, metavamo ljudi, ne, kar povprek, da delajo kazniva dejanja, kar je bilo danes slišati, da je župan storil nezakonitosti, pa še nekaj vse. To so težke besede. Ne. Če kdo misli, da je kdorkoli storil dejanje, ki pomeni kaznivo ali kakšno temu podobno dejanje, ima za to celo zakonske obveznosti, da ga prijavi ustreznim organom. Seveda pa ima tudi obveznosti, da je pozoren in da zelo rahlo čutno uporablja to vrstne besede. Hvala lepa. Hvala lepa. Ni več razprave. Ni več razprave. Jaz bi predlagal, no, da bomo obe dve pobudi proučili, kar se tiče vprašanja, pa boste prejeli pisni odgovor. Jaz bi se vam vsem skup zahvalil še za sodelovanje na tej zadnji letošnji seji v letu 2021. Seveda vam bi vsem skupaj zaželel tako vam, spoštovane svetnice, svetniki, kot tudi gledalke in gledalci, en miren december, čudovite praznike, ki prihajajo in pa eno sproščeno, veselo novo leto, ki prihaja, predvsem pa bi vam zaželel v naslednjem letu zdravja, z željo, da ta epidemija koronavirusa se zavečno poslovi in pa da zaživimo življenje, kot ga znamo, kot si ga zaslužimo. Želel bi se pa tudi naslednje leto, da bo leto, kjer se bomo spet znali pomagati, ne metati polen pod noge. Hvala lepa in pa prijeten večer še naprej.